Dobrodošli na konferenci. Danes imamo dogodek posvečen ozaveščanju plod temeljitih raziskovanj in ugotovitev. Skupaj si bomo podelili spoznanja in pogledali, kje so izhodišča za preobrazbo. Tudi v mojem imenu lepo, lepo pozdravljeni in verjamem, da bo danes veliko novih vzgibov se porodilo v nas, glede na res izjemne vsebine in govorce, ki se nam bojo pridružili v nadaljevanju. Naj predstavim prvi prispevek, holistično razumevanje spremembe, Robija Lavina. Lepo pozdravljeni. Smo v času zimskega solsticija, ki nam ponuja začutiti in aktivirati prehod v novi ciklus, da gremo z ritmi narave in zemlje skupaj naprej, se soočamo s pomenom osebne in skupne spremembe na ravni civilizacije. Izziv postaja že dalj časa alarmanten, če spremembe ne jemljemo resno, ko ignoriramo sporočila aktualnih opozoril, pravzaprav značilnih na vseh področjih življenja. Potreba po spremembi je postala eksistencialna, ni potrebno posebnih dokazov, vsi to čutimo, kako se dobesedno nosilna življenjska energija matere, zemlje, na kateri stojimo, izrazito spreminja v svoji vibraciji. To pomeni, da je taka realnost. Z geomantijo opravljamo vlogo analize biopolja Zemlje v pomoč pri osveščanju, kaj vse nas prežema kot priložnost in opozorilo v okolju bivanja. Sporočila Zemlje so vidna okrog nas vedno bolj neposredno, kako postaja svet drugačen in kako slediti znamenjem skupne preobrazbe. Temeljna energija življenja je neprenehno spreminjanje, vključuje razpadanje starega, razkroj preživetega, preobrazbe in nastajanje novega. Dogaja se, dobro vemo, v ciklih. Stanje dekadence je vedno povezano z znaki zatona. Ko pa pride do uničevanja življenja, kot so vojne, potem so vedno opozorila za obstoj civilizacije. Aktualno obdobje je prevladujoče v spreminjanju težišča, v vplivnosti na naše življenje. Bolj kot se zavedamo vplivov v okolju, bolj učinkoviti smo pri delovanju. Končno bo treba razumeti okolje kot živ organizem. To ni mehanski aparat, je odzivni duhovni in telesni organizem, del zemlje. Reflektirati stanje ekosistema vase je izhodišče. Naša civilizacija je zdaj na razpotju med razpadanjem starega in rojevanjem novega. Razpotje je značilno potrenju tisočih sil, ki se medsebojno dinamizirajo kot sile sodelovanja in upiranja. Tudi mi s svojim stanjem zavesti prispevamo, kako se sodelovanje razvija in odpravljajo odpori. Smo v obdobju podnebnih ekstremov z stopnjevanjem ekoloških in klimatskih pojavov izrazitih šokov v ekosistemu. Ko pogledamo zemljevid ekoloških sprememb povsod po Evropi in svetu, postajamo del skupne planetarne zgodbe. Podnebne spremembe se po geomantijskih zapažanjih bojo stopnjevale. Ekološka opozorila in dogajanja v vseh štirih elementih, ognja, vode, zemlje in zraka, trajajo ciklično. Povezana so z astrološkimi cikli. Geomantično se prepoznava duhovno ozadje tega obdobja, značilno po manifestaciji kaosa in transformacije. Menja se frekvenca zemlje. Smo v času, ko je neobčutljivost za duhovne interakcije in energijo življenja lahko usodna. Če se deluje z ignoranco, zanikanjem čutenja skupnih vibracij okolja, potem se danes dogaja veliko bolj neposredna kontradinamika. Potrebujemo distanco, da se umirimo, pogledamo trezno in zrelo, to pa ni tako lahko, če nas napada strah in panika.
Zato smo vsi pred izzivom sprejetne stale razmere s potrebnim trudom zavedanja, da ne bi zapadli pod množične projekcije. Novi časi terjajo obilo prilagajanja na novo in ustrajanja v razvijanju celostnega učenja. Ta brez žive izkušnje ne gre. Najboljši način za soočanje je sistematičen pristop, poglobljen in osnovan na notranjih uvidih. Nova ekologija, ki jo potrebujemo, je celostna oziroma holistična, torej holističen pristop obravnava okolje in človeka celostno. Vse, kar se nam dogaja, ima vzročno-posledično motriko. Napredovanje je postalo danes sila vprašljivo, če sledimo množičnim negativnostim. Vedno je napredek konkretiziran, ko se soočamo s stanjem tako, kot je, ga sprejemamo tako, kot je, in potem spreminjamo. V interakciji dveh polov nastaja preobrazba. Zemeljski pol sprejema realnost tako, kot je, duhovni pol vnaša novo, daje iniciacije, uvide in pogoje za nove odločitve. Ko se zamaje svetost življenja, nastane prekinjanje stika z virom. Izvor, vir ali božansko počelo, kakorkoli to imenujemo, nas vodi z navdihi in napotki skozi vse preizkušnje in procese duhovne rasti. Ko pogledamo v ogledalo stanja civilizacije, se kaže opozorilo, kako gremo v smeri napovedi starih prerokov. Kršenje naravnih zakonitosti in svetosti življenja nosi v sebi sporočilo, kako se velja spremeniti najprej pri sebi. Zdravje našega počutja je soodvisno z zdravjem okolja, kjer živimo. Ko gledamo nase ločeno od zemlje, si trgamo korenine in povzročamo razdvojenost. Prav to je značilna bolezen sodobne družbe v ločevanju med dušo in telesom, med človekom in naravo, med glavo in srcem. Duhovna pot sedanjega časa je spoznavanje sebe v ogledalu okolja. Učimo se iz svetlih in temnih plati organizma okolja. Treniramo pogledati v to stanje, dramo in njeno senco. Umaknemo se nazaj, da smo v distanci, hkrati pa ne bežimo stran iz realnosti. Gledamo v bolečino, katere del smo vsi. To je trening urjenja duha. Pomaga prepoznavati iluzije in odkrivati pot naprej. Nadaljevanje predstavljene krize, s katero smo soočeni, nam kaže ogledalo, kako smo zašli. Lahko rečemo, da se je kompas pokvaril. Tako zaznamovana duhovna okvara družbenega organizma povzroča začaran krog. Kako iz njega izstopiti, da se ne ponovno vrtimo na mesto, je naš skupen izziv. Hkrati velja priznati določenim silam demoničen značaj. So rušilne in soočenje z njimi je pot preizkušen tega časa. V prostoru so te rušilne sile značilne kot protisile, imajo naboj negacije razvoja, nasprotujejo spremembam, hranimo jih strahom in lastno inercijo. So del kolektivne sence. Senca torej je sestavni del duševnosti v nas in v okolju. Težave, ki povzročajo blokade, pa so zatiranje sence, ignoriranje ali njeno potenciranje, brez integracije z svetlimi platmi življenja. Tako se lahko ponavlja konfliktni vzorc med svetlim in senčnim, ki ne sodelujeta, ampak povzročata medsebojni boj, ki izčrpava. Dobro vemo, evolucija sedanjega časa je preraščanje te polarizacije in dualnosti v srčni sintezi na nov način. Okoljski in osebni stres, ki je zelo navzoč nam danes, je potrebno v teh časih na nov način odpravljati. Velja vključiti vse možne načine, ki so na voljo in so uporabne. Namreč po naših diagnostikah in praktičnih
pristopi k delu z okoljem in ljudmi se stres po dosedanjih ugotovitvah nabira na številnih ravneh, tudi globlje, kot si sprva mislimo. Tako skrbimo zase pri čiščenju energijskih smeti in vzdrževanju duhovne higiene. Stopnja napredka torej je pri vsakem izboljšana, ko se poveča preseganje mej. Takrat, ko greš čez možen okvir in ga preraščeš. O tem bojo nazorno prikazali tudi za svojimi raziskavami in ugotovitvami današnji nastopajoči sodelavci. Torej, to potegne sabo večanje stopnje svobode, odgovornosti in nove ustvarjalnosti. Okvir, ki ga tako lomiš in greš čez, je osebni in kolektivni. Moj prispevek torej je posvečen spodbudi pri razumevanju holistične spremembe, ki izhaja iz 20-letnega dela pomoči ljudem prostoru, spremljanju planetarnih sprememb in pa zapažanju stopnjevanja številnih zapletov pri ljudeh na različnih življenjskih področjih. Pri vseh primerih proučujem hkrati tudi skupni hologram karakteristik, ki so nam vsem skupne in univerzalne. In tukaj bi nakratko rad podelil ob zaključku univerzalne skupne značilnosti tega holograma. Najbolj značilna je lastnost dualnosti, ko je intenzivna interakcija med starimi silami v nas in novim prebujanjem. Kako se res prepustiti novemu, ki je odraz naših novih potreb in prilagoditve na nove razmere, da nas stare navade vedenja in stari vzorci kolektivne zavesti ne potegnejo nazaj, namreč veliko se jih vrti v začaranem krogu. In v tej dualnosti je skrit zaznamujoč vzorc stare paradigme, dobe, ki odhaja, ki polarizira med duhovnim in zemeljskim, v značilnem boju med dobrim in zlim, ki ga še zmeraj dnevno gledamo pred očmi. V tej polarizaciji je skrit vzorc ločevanja med našim notranjim in zunanjim svetom in tako smo lahko podzavestno razdvojeni, kar pomeni, da se ne premikamo naprej in posledično se zastarela slika sveta in sebe ponavlja, kar izčrpava. Še bolj absurdna protislovnost je delovanje civilizacije stran od zemlje. To nosimo v sebi kot skrit nezavedni vzorc, ko vlagamo napor v premike, ki pa so odzemljeni in nepovezani za zemljo, kar posledično ni pravega učinka. Se je trud uložen v glavnem v ozek domet, ki ni zaobjel temeljnih pogojev za spremembo. Zato nam je skupna pot preobrazba prav teh vzorcev, da jih ne več kronično ponavljamo, ampak spremenimo svojo lastno spremembo. Ob zaključku bi vam predlagal kratke napotke. Sodeluj s tistimi deli sebe, ki so do zdaj bili zastrti v ozadju. Prav ti potencijali so zagotovilo za prihodnost, da pridejo na površje in opravljajo svojo vlogo. To so naše podedovane sposobnosti, intuicija in stika z naravo. Drugič, dominantne problematike družbe in civilizacije, ki jih nosiš v sebi, redno ozaveščaj, kakšno povezavo imajo s tvojo življenjsko zgodbo in jih tako opuščaj in s tem odkrivaj, kako se potem izvorni potencial, ki je del tebe, osvobodi ven. Dovoli si začenjati nove stvari, predvsem tiste, ki so dolgo obdobje čakale kot glavne želje duše. Veliko teh zamisli je zagotovo na skupnem imenovalcu s kritično maso podobno mislečih. Hvala za vašo pozornost. Moj prispevek služi namenu otvoritve in odpiranja skupnih izhodišč z soustvarjalci današnjega dogodka. Želim vam še naprej čim več notranjih preobratov in preobraz. Hvala lepa, Robi. Mislim, da je res celoten ta nabor naših prispevkov namenjen temu, kako se prepustiti novemu v tej ključni situaciji, v kateri smo se znašli na tem našem čudovitem planetu.
Tako da naslednji prispevek je prispevek Kritični trenutek preobrazbe zemlje Marka Pogačnika. Moje ime je Marko Pogačnik in jaz bi vam rad pripovedoval o mojih izkušnjah zadnjih 20 let, odkar opazujem izrazite spremembe, ki se dogajajo pri zemlji. Ampak jaz mislim, da je izraz podnebne spremembe neprimeren za to, kar se dogaja. Kar se dogaja je nekaj kosmičnega, nekaj fantastičnega in vseobsežnega. Podnebne spremembe pa imenujejo samo posledice, nekaj, kar se vidi navzven. Seveda, okrog nas se dejansko dogajajo neke spremembe. Poletje ni več takšno, kot je bilo, zima ni več takšna, kot je bila s snegom do 2 metra in tako naprej. Res, te spremembe so vidne, ampak kar nas tukaj zanima, so ozadja, vzroki, kaj se dogaja onkraj teh vidnih sprememb. Jaz sem bil prvič opozorjen, da se dogaja neka bistvena preobrazba. Torej, jaz uporabljam namesto besede spremembe, besedo preobrazba, ker preobrazba pomeni, da se spremeni od znotraj, da se spremeni tako rekoč celota in se potem ta sprememba, ta preobrazba, opravičujem se, preobrazba, postopoma pokaže tudi navzven kot sprememba. Jaz sem bil prvič opozorjen na to, da se zemljo nekaj bistvenega dogaja na pragu tretjega tisočletja. Deloma v obliki sanj, deloma pa z geomantičnimi izkušnjami. To hočem reči, da sem opazil nekakšna izrazita nihanja pri žarčanju tal. Teh nihanj prej ni bilo, tako da naenkrat se zdi, kot da je žarčne tal popolnoma izginilo, nekam padlo globoko zemljo in se potem spet dvigne. To je zelo nenavadno in seveda sem vsa ta leta iskal, kako razumeti. Ampak pravzaprav sem že v samem začetku izvedel nekaj o tem. In sicer so bile to sanje, ki so mi ob koncu 90-ih let rekle, resničnost, ki jo gledate okrog vas, ne obstaja več. Pravzaprav mi živimo samo še v spominu, kakšna je resničnost bila. To pomeni, zemlja je med tem naredila neke odločilne korake. Jaz mislim, da se je to dogajalo v zadnjih 2000 letih. Zemlja je začela oblikovati drugačno vrsto prostora. Mi se počutimo tako, kot da smo v tridimenzionalnem prostoru. To se pravi, da je prostor okrog nas, vsa stvari in pojavi se dogajajo okrog nas v nekakšni krogli. To, da zemljo gledamo kot kroglo, recimo pri posnetkih iz vesolja je to kroglo jasno videti, to je krogla, v kateri mi živimo, ampak ni edina krogla. V tem je stvar. Kar se pri preobrazbi zemlje dogaja, je, da se ta, na vide se edina krogla, v kateri živimo, odpira in da se počasi dobivamo občutek, ja, smo sredi nekega vesolja,
to vesolje ni neko vesolje zunaj nas, ampak je, jaz to imenujem vesolje Zemlje. Zemlja je celovito vesolje, ni odvisna od Sonca, predvsem je avtonomno bitje, Zemlja je nekdo, je avtonomno bitje in to avtonomno bitje ima svoj način, kako se skozi milijarde let oblikuje in preoblikuje. In mi imamo to čast, da smo rojeni, da smo živi prav v tem trenutku, ko se Zemlja preoblikuje iz preprosto krogle, kakor jo lahko vidimo na fotografijah, se preoblikuje v, jaz to imenujem, grozd svetov, kot paralelno obstoječih in vsak od teh samostojnih krogel, ki se vrtijo okrog jedra Zemlje, je avtonomen svet, to je svet elementarnih biti, so velinski svetovi, angelski svet prednikov in zanamcev, torej duhovni svet s svojimi mojstri in našimi bližnjimi, nastaja en tak na različne strani odprt prostor, ki mu navadno rečemo večdimenzionalni, ko hkrati bivajo različne razsežnosti, ki pa niso med seboj ločene, ampak so med seboj povezane in med seboj komunicirajo. Seveda tak prostor ne nastane v trenutku, ampak nastane v procesu. Ta proces se dogaja zadnjih 20 let izrazito in intenzivno. Nimam namena opisovati vse postaje v tem procesu preobrazbe, odkar je se je pojavil na sceni, lahko rečem. Mislim na tisti dogodek 11. septembra 2001, ko sta v New Yorku na Manhattanu padla oba dvojčka stolpa Svetovnega gospodarskega foruma. Tisto sem doživel kot činele, kot alarm. Takrat je zadonel alarm in ta alarm nam je skušal povedati, da se je proces preobrazbe Zemlje začel utelešati na utelešeni ravni, na manifestirani ravni. In sicer tisti prvi trenutek takrat se je zgodilo to, da se je podrl en tak temelj odtujene patriarhalne civilizacije. In sicer polariteta med nasproti, stalen boj med nasproti. Takrat se je ta vzorec razsul. Potem je sledilo mnogo sprememb in preobrazb, ampak moj namen je bil od vsega začetka, da vam nekaj pripovedujem o zadnjih treh letih, ker leta 2020 je sledil naslednji tak očiten zlom. Seveda mislim na pandemijo, tako imenovano pandemijo COVID-a in vse, kar je prinesla s seboj, manipulacijo virusov in zaprtje prostora, lockdown, strah, neverjetne pritiske na celotno človeštvo. Vse to je spet znamenje, da se v ozadju dogaja nekaj bistvenega pri preobrazbi.
zemlje. V tem času sem morda 2-3 meseca, preden se je s tem začelo, sem lahko videl, da je zemlja na utelešeni ravni posadila nekakšna semena, kot da iz nevidnih, to se pravi zročnih razsežnosti, nastanek novega prostora, da se začenja tukaj, sredi med nami. Ta semena, ki sem jih našel potem na različnih, pri svojih delavnicah, na različnih, najprej v Benetkah, potem pa na različnih drugih krajih, vsebujejo celoten zametek, kot nekakšen mikromodel bodoče zemlje in bodoče civilizacije, o katerem sem na začetku nekoliko govoril v smisli tega grozda svetov večdimenzionalnosti, povezanosti med različnimi nivoji, ki so bili do zdaj med seboj ločeni. Tej fazi je potem pred letom dni sledila naslednja faza, ko je Zemlja začela vzpostavljati svoja fizična telesa, to se pravi na novo. Zato, ker pri tej preobrazbi se ne godi to, da bi Zemlja odvrgla to, o čemer pravim, da ne obstaja več, namreč utelešeno življenje. Ne, nasprotno, ona ga želi ohraniti in zavarovati, ampak tako preobraziti na tak način, da tudi materialna raven bivanja omogoča rajsko kvaliteto življenja na zemlji, povezano potem s vsemi drugimi svetovi, seveda. In predvsem gre tukaj za hidrosfero, torej za vodno sfero zemlje in pa za sfero zavesti, noosfero. Ti dve sferi utelešene zemlje stopata na prvo mesto, umika se pa element zemlje, torej materialni vidik in pa element ognja, ker je ta dva vidika sta preveč močna v zadnjih tisočletjih. To, da prihaja voda na prvo mesto, pomeni, da se utelešenje bolj godi v vodi kot v materiji. Ampak seveda to je utelešenje se ne izgubi, samo postane mehko, postane se ga je mogoče, življenje je mogoče oblikovati na ustvarjalni način in zavest, to pomeni noosfera, omogoča nove načine komunikacije in sodelovanja. Potem pa je začela Zemlja v tem času vzpostavljati še eno svoje telo, ki je bilo popolnoma pozabljeno in se je moral povsem umakniti v vzročne svetove zaradi človekove razboritosti vseh teh tisočletja vojn in sporov in ekološkega razdora. In to jaz to imenujem filosfero, kar bi pomenil ljubezenska sfera Zemlje, ampak ne mislim to romantično, ampak v smislu neke srčne kvalitete, ki je Zemlja sama. In ta srčna kvaliteta omogoča,
da se lahko življenje, medsebojna razmerja, odnosi med ljudmi in z drugimi biti utelešenega sveta, živalmi, rastlinami, kameninami, na popolnoma nov način oblikujejo kot ljubeča medsebojna razmerja, preprosto rečeno. Temu je sledil spet udarec in to je vojna v Ukrajini, ki je izrazito brezsrčna vojna. To pomeni, da hkrati, ko zemlja ustvarja nove nivoje razsežnosti za bodočnost, delujejo aktivno, agresivno sile, ki tega nočejo, ki hočejo ohraniti staro zemljo, staro človeštvo in razvijajo vse mogoče načine, tehnologije, ki bi s pomočjo katerih je mogoče ljudi odtujiti, vzdrževati v nekem odtujenem stanju in nas do kraja vzeti samim sebi, zemljo pa kot da bi se jo dalo povsem digitalizirati in odtujiti. To se morda sliši kot da zemlja gre svojo pot in kaj pa je z nami, z ljudmi, s človekom. Jaz opažam paralelno, oziroma mene zanima paralelno, ko se dogajajo vse te spremembe, preobrazbe pri zemlji. Skušam to videti tudi v kontekstu človeškega bitja. Mislim celo, da je uspeh te epohalne preobrazbe pri zemlji odvisno od tega, če bomo ljudje znali ujeti ta ritem in sodelovati. Jaz sem prepričan, da zemlja računa na človeka, da je zemlja ponudila nam, človeškim bitjem, da smo lahko svoj razvoj uresničevali na zemlji, zaradi tega, ker potrebuje nekakšnega sogovornika na utelešeni ravni, tako da bi lahko ta prehod, ki se zdaj dogaja, izvedla drugače, kot ga je izvedla v prejšnjih milijardah let, ko je sesula življenje na te utelešeni ravni in ga potem na novo začela vzpostavljati. To zdaj ni potrebno, če je človek tukaj. Ampak seveda ne moremo pričakovati, da bodo ljudje kot človeštvo, kot celota, da bomo se v trenutku našli, uglasili, sodelovali zemljinimi preobrazbami. Pač pa se dogaja to, da opažam, da je za uspeh zemljine poti skozi te preobrazbo odvisno, ali obstaja na zemlji peščica ljudi, morda skupin, omreži, skupina, ki je ozavestila to, kar se zemljo dogaja in na svoj način, vsak pač na svoj način skuša sodelovati najprej s spremembami znotraj sebe, se pravi, da tako kot zemlja onemogoča, da bi se stari vzorci nadaljevali v telesnem svetu, da tudi mi znotraj sebe
čistimo, preobražamo stare vzorce, jih mečemo tako rekoč ven, se odklopimo od določenih vzorcev, ki niso več uglašeni niti z nami, niti zemlji na celoto. In na ta način potem pa, da se tudi uglašujemo s to novo potjo zemlje, ampak zato je pa potrebno, da razvijamo svojo občutljivost, ker smo skušali z geomantijo že v 90-ih letih je razvit modele dojemanja, tako da človek ne bi bil odvisen od zunanjih čutov, ampak da bi lahko dojemal te subtilne nivoje bitja in razsežnosti in na ta način obstaja možnost, da se mi vključujemo v procese, ki jih sicer z zunanjimi čutili se jih ne da dojeti. To pomeni prvič delati na svoji občutljivosti. Potrebna so šolanja, omogočiti ljudem, ki se za to zanimajo, da razvijajo svojo občutljivost. Potem potrebno je delati na notranji preobrazbi. Danes je to relativno lahko, da se odločimo, da z določenim vzorcem, načinom mišljenja preprosto ne sledimo več. In pa potrebno je vzdrževati notranji mir, ker samo tako, če določeni ljudje na zemlji, skupine, omrežja delujejo na tem, da vzdržujejo znotraj sebe mir, potem lahko zemlja to kvaliteto uporablja, se nekako nasloni na te koščke miru in na tiste modele, ki sem jih prej omenjal kot semena, ki jih zemlja postavlja. In s tem, ko ponovno gradi filosfero, to so pogoji, da se lahko zemlja uspešno vključuje v preobrazbo kozmičnih ciklov, ki se zdaj dogaja, da ne zaostane. In tako nam vsem živim bitjem v različnih razsežnostih omogoča bodočnost. Hvala. Markove ugotovitve bomo upoštevali tudi naprej kot pionirsko delo geomantičnega raziskovanja. Hvala. Ja, hvala Marku za njegov prispevek. Že stare kulture so nam pustile zapuščino, da se je človek izneveril svoji nalogi v kozmosu, in sigurno je zdaj zelo aktivno obdobje, ko lahko to svojo nalogo ponovno prevzamemo. Zdaj bi predala besedo Violeti Bulc, no samo še majhno pojasnilo. Tokrat smo se odločili, da nimamo predstavitev govorcev, malce zaradi tega, ker je veliko jih med vami, ki ste zelo, zelo poznani, in predvsem pa zato, ker nam bi to jemalo ta naš dragoceni čas. Tako da prosim Violeta za predstavitev prispevka, ali smo pripravljeni na naslednjo civilizacijsko paradigmo.
Hvala lepa in prav en lep pozdrav vsem tudi z moje strani, z velikim zanimanjem sem poslušala Markove besede in tudi prej Robijeve in bom poskušala umestiti temo, ki sem si jaz izbrala za današnji večer v to, kar je bilo že povedano. Mislim, da je oba sta naredila krasen uvod, da se vprašamo to ključno vprašanje, a smo pripravljeni na naslednjo civilizacijsko paradigmo, ker očitno smo na nek način izkoristili vse, kar nam je stara industrijska paradigma ponujala in zdaj z logiko, staro logiko že uničujemo in se zažiramo v svojo bit. Torej, kaj lahko v resnici naredimo in na kakšen način so ljudje začeli razmišljati v kontekstu umeščanja sebe in skupnosti v neke bodoče priložnosti. Moj namen je prvič res na hitro osvetliti čas, v katerem živimo, osvetliti ključne značilnosti preteklih civilizacij in postaviti neko tezo o usodi zahodne civilizacije, hkrati pa tudi pogledati možne scenarije in predvsem, zakaj verjamem, da je priložno za ekocivilizacijo kot naslednji možni razvojni korak. In če najprej pogledamo, v kakšnem kontekstu se danes sploh nahajamo, lahko hitro opazimo, da je svet, v katerem trenutno živimo in ki ste ga že prejšnja govorca zelo dobro nakazala, en zelo, zelo nepredvidljiv in zelo dinamičen čas. V globalu temu rečejo VUCA svet, torej zelo ranljiv, negotov, na nek način kompleksen in dvoumen in hkrati je močno podvržen številnim silam, kot so recimo ta pritisk hitrega odvijanja in sprejemanja odločitev, nepredvidljivost, paradoksičnost situacij, v kateri se nahajamo in precej zapletenost in prepletenost vsega. In seveda za tega smo tudi ljudje kot take in skupnosti kot take zmedeni, ker je kar naenkrat izjemno velik impulzov okrog nas, ki kličejo po nekih globokih odločitvah, ki bodo soustvarjale tudi prihodne vibracije. In ravno zaradi tega v tem noter se čuti ta potreba po kolektivni zavesti, ki hkrati omogoča tudi razcvet posameznika in celosten razvoj obeh. Mi smo skozi razne izme prehajali iz podarka na individualno, podarek na kolektivno, vendar upam, da smo na teh izkušnjah prišli do spoznanja in mislim, da to se nekako odzvanja zdaj tudi v povabilih, kako se v sodelovanju, da v resnici razcvet obeh elementov, tako vsake posameznice in posameznika, kot skupnosti, kot celote, je potreben za to, da se skupnost celostno razvija. In tle verjamem, da smo povabljeni v tem času, da se predvsem začnemo učiti tudi od preteklosti. Zgodovina je učiteljica, ne pomeni, da je vse, kar se je zgodilo v preteklosti, uporabno, ampak prepoznati modrosti preteklosti ni izguba časa. Namreč je res pridobitev neke nove perspektive, zato verjamem, da smo povabljeni, da se zavedamo tega prebujanja naše lastne zavesti in ozavestimo tudi evolucijo zavesti kot take in seveda za tega omogočimo to cross-civilizacijsko in medcivilizacijsko in medgeneralizacijsko povezovanje. Zdaj, kaj sploh je civilizacija, da imamo neko skupno izhodišče, je skupek znanj, običajev, miselnih in umetniških prepričanj ter nadzorov, do katerih se je neka družba dokopala v odnosu do naravnih in družbenih sil. To je zelo en tak poenostavljen, pa vendar se mi zdi dokaj sistemska definicija. Zanimivo pa, ko študirate civilizacijske paradigme, predvsem civilizacije, stare civilizacije, boste naleteli na različne komentarje, ena od njih, ki je meni zelo blizu, je tudi ta, da vsaka civilizacija je odgovorna za svoje uničenje. Res pa, da so se okrog teh civilizacij razvijajo pogoji, ki jim pri tem tudi pomagajo. Torej je ta zunanja pomoč vedno tudi prisotna pri tem propadu. In zelo mi je pa všeč v razumevanju teh civilizacijskih obnašanj tudi to, da tako imenovana teorija normalnih nesreč, ki pravi, da ko postanejo tehnološki sistemi, se pravi umetni sistemi, ki jih ustvari človek, zato da zadovoljuje svoje potrebe, preveč kompleksni,
le ti odpovedo. Upam, da nam je ta sporočilo tudi zelo močno, predvsem, ko bomo šli v razmislek v naslednjih korakih. Kakšni imamo torej mi, kot danes, v teh pogojih, ki jih je Marko zelo lepo opisal, ko prihaja do neke transformacije in preobrazbe znotraj Zemlje same in v odnosu do konstelacije, v konstelaciji do drugih planetov, kakšne pa imamo sploh opcije? Zdaj, če smo zelo pragmatični, rečemo, ok, mogoče smo mi še eno od vseh mnogih civilizacij zadnjih par 10 tisoč let, recimo 50, 60 tisoč let, vse so propadle, verjetno bomo mi tudi. In drugo je, kar nam trenutna zahodna civilizacija ponuja kot možen izhod in seveda v to investira tudi vso staro znanje, oziroma bom rekla, znanje starih struktur, starih v času industrijske, ki so nastali v času industrijske revolucije in nas poriva v smeri transhumanizma z neko nekim sporočilom, da mi kot ljudje v taki obliki, kot obstajamo, nimamo več prihodnosti, ampak da je nujna povezava z tehnološkimi elementi, da bomo kos situacije, ki se okrog njih razvija, okrog nas razvijajo, s tem, da seveda zagovorniki transhumanizma pozabljajo, da to vrstne pogoje, v katerih človek ne bo več pravzaprav sposoben sobivati, tudi sami ustvarjamo. Tako da jaz tukaj vabim še enemu dodatnemu razmisliku in iz tega ven se je rodil koncept nekaj kot civilizacija, se pravi civilizacijske paradigme, ki postavi planet in človeka in humano družbo v središče dogajanja in se začne spraševati, kako lahko do tja pridemo. A že vendarle, če si upamo misliti, sanjati in zamišljati, potem lahko skupaj najdemo tudi odgovore. Zato, da bi še lažje razumeli mogoče nadaljne predloge, sem na hiter, kaj pokaže analiza starih civilizacij kot glavne razloge za njihov propad. Klimatske spremembe so zelo pogost element, vendar civilizacije ne prepadejo to zaradi klimatske spremembe same, ampak zaradi reakcije ljudi, zaradi ignorance ljudi, zaradi pomankanja tega modela odpornosti, ker do zadnjega mislijo, da se ne bo v resnici zgodilo. Potem celo daljše neugodne vremenske razmere, recimo 10 let suša ali 10 let povodni, lahko pripelje do sprememb v družbenih strukturah do te mere, da se nas morajo več obnoviti in potem propadajo. Izguba vere v boljšo življenje, strah, sovraštvo, ki se iz tega rodi, maščevanje, manipulacija in na koncu tudi neka brutalnost in krutost, ki seveda na koncu ne more zdržati in pripelje do propada sistema. In lahko pogledate zadnjih 50 tisoč let civilizacije, več ali manj boste videli te značilnosti pri vseh. Pandemije so pogosti vzpodbojevalci, zaradi tega, ker sesujejo obstoječa razmerja in ponavadi v teh kritičnih razmerjih človek ni sposoben celostnega razmišljanja in se odpreti in postati vključujoča še bolj aktivacijska družba, ampak se ponavadi zateče k nekim absolutističnim oblikam vodenja, kar seveda omeji kapaciteto razmišljanja in kapaciteto sprejemanja odločitev, povzroči upore in odpore in to tudi slej ko prej pripelje potem do razpada neke skupnosti in tudi cele civilizacije. Posledično se zgodijo državljanske vojne, vojaški udari in tam na robu tega propada civilizacije začnejo vznikati nove sile. Nove, ki so mogoče na začetku zelo destruktivne, ker so tiste, ki izkoristijo propad neke vzvišene, omejene civilizacije in so še v bistvu skrivajo pred agresivnimi oportunisti, ampak potem za njimi se te nove sile dvignejo in ustvarijo nekaj novega, nekaj svežega. Zanimivo je, da vse dosedanje civilizacije, in to je zelo pomembno sporočilo za nas danes, vse dosedanje civilizacije so bile geografske, kontinentalne. Bile so omejene v geografskem skopu. Mi prvič kot ljudje živimo v času, ko je celotna zemlja zakoličena. V preteklosti so se ljudje premikali. V preteklosti so se ljudje iskali nove priložnosti. Danes živimo v času in prostoru, ko vsaka migracija
poruši neko ravnotežje sil in povzroča dramatične spremembe oziroma izzove obstoječe sile, ki se začenjajo agresivno odzivati na to. Se pravi, ni več koncepta nomadskega prilagajanja, kot ga je planet Zemlja oziroma kot so ga ljudje, ki živijo na planetu Zemlja, poznali. In enako na žalost velja tudi živali, ker s tem, ko smo omejili svoj prostor, smo omejili tudi prostor vsem ostalim bitjem, da bi bile sposobne se prilagajati tem spremembam. Kaj so neke skupne značilnosti vseh civilizacij? Na koncu vse propadajo, vsaj do zdaj so. In ne glede na, kako so bili dominantni in kako so bili močni na višku svojih moči. O tem geografskem omejitvi smo že govorili. Pomankanje voditeljstva v kritičnih časih je zelo očitno. To je tudi neka skupna značilnost, ki je, ne glede to, v kateri civilizacijo analizirate, ste na njo doleteli. In kar je še ena značilnost, in to seveda bomo vsi lahko s tem čutili, je, da v propadu so dosežki civilizacije brutalno uničeni. Se pravi, požgana mesta, uničeni kulturni spomeniki, prostori, opuščene, pozabljene, pozabljena slava, opuščena mesta. In ponavadi, kot rečeno, en kratko obdobje prevzamejo pobudo precej brutalni in nezobraženi voditelji. Če pogledamo zdaj, kakšni situacije zahodna civilizacija. Klimatske spremembe so tukaj, kakorkoli jih Marko lahko imenuje z drugo besedo, ampak nekaj se dogaja v naravi, ki ima dolgoročne posledice. Izguba vere v boljše življenje. Prvič se je vsaj v Evropi zgodilo, da starši ne verjamejo več, da bojo otroci živeli boljše, kot so živeli oni. In to recimo predvsem v starih zahodnih državah povzroča že zelo močne socialne konflikte. Pandemija, mislim, da še nismo niti videli konca, predvsem v njenem upravljanju in ta bo gotovo prineslo veliko značilnosti podrobnejši, ki smo jih že prej opisovali. Primeri slabega vodenja so vse povsod. Voditelji v tem trenutku ne kažejo kapacitete, da bi se lahko celostno odzvali na spremembe, ki se dogajajo in seveda posledično tudi njihove odločitve nimajo pozitivnih učinkov. Državljanske vojne in vojaški udari, recimo, da smo tukaj šele na začetku, vendar se že to pojavlja in ne moramo več tega prezreti in tudi nove sile se vzpostavljajo in zato sem jaz zelo optimist. In verjamem, da lahko naredimo skupne korake v smeri nekega novega vzpona, neke nove civilizacije, ki pa ne rabi porušiti temeljev prejšnjič, ampak se lahko reinventira na temeljih in znanjih obstoječega, kar tudi pomeni, da ne bo izzivala množičnih migracij, ampak samo v resnici kolektivno iskala rešitve na izzive, ki se pojavljajo. Kaj so pogoji za vzpon? Spet iz učenje od preteklih civilizacij, skupne vrednote in sanje. Civilizacija, ki izgubi sanje, nima več motiva. In vabim vas, da se vprašate, kakšne so vaše sanje, o čem sanjate, zakaj se vam je vredno potruditi, kakšno družbo želite živeti, ker seveda tako družbo moramo začeti ustvarjati. Ampak če ne vemo, kaj so naše sanje, potem tudi ustvarjati ne moramo. Zelo pomemben element je plodna zemlja, ki jo zdaj seveda množično uničujemo, vendar spet z koncepti krožnega gospodarstva v povezovanju z regenerativnim gospodarjenjem se mi zdi, da imamo neko veliko upanje. Se pravi, orodje že imamo, treba jih je zdaj samo konkretno implementirati. Zelo pomemben pogoj za vzpon je bogata kultura. V preteklosti je bila to pisava in filozofska misel. Tako da vse te civilizacije so temeljile na nekih novih paradigmah tudi na tem področju. Novi viri, v preteklosti je bil to bakar, zlato, železo, danes verjetno bo civilizacijski premik naredila nov vir energije, ki ga danes še ne poznamo oziroma se še dela prve korake v laboratorijih, ampak to bo gotovo povzročilo, ko bo uspela ta nova energija priti med ljudi, bo to povzročilo dramatične spremembe v razmerju moči in tudi načinu, kako delujemo in skupaj se ustvarjamo. Nova odkritja v odnosu do narave, nova zavest, nova spoznanja. V preteklosti so bile to vezane na arhitekturo, filozofijo in podobno.
nove prometne poti zelo pomembno vplivajo na razvoj nekih novih civilizacijskih premikov. To je bilo predvsem, recimo, smo zelo lahko od blizu spremljali, kaj je to pomenilo za rimsko cesarstvo, za dinastijo Han na Kitajskem, za vikinge oziroma vikinško civilizacijo, skandinavsko, ko se je uspela preseljevati potem po celem svetu in podobno. Potem zelo zavisi od prodornosti priseljencev, kar seveda, če vzamemo v obzir, da nimamo več proste zemlje po svetu, to seveda pomeni tudi nekaj iskanja novih rešitev, kako sploh upravljati z migracijami in z begunci. Prosvetljeni voditelji, učena administracija in zavestno upravljanje premoženja, to ni iznajdba sodobnega časa, ampak od tega so zaviseli uspehi kraljestev in imperijev in skupnosti in plemen in podobno. In seveda sposobnost globalnega povezovanja, kot je bila v preteklosti to globalna trgovina. Zakaj pa potem ponujamo to tretjo opcijo kot ekocivilizacijo? Vam čisto odkrito se odzovem kot nekdo, ki je pač sprožil to globalno gibanje, ker enostavno ne morem sprejeti dejstva, da smo ljudje, nimamo več nobene možnosti za nadaljni razvoj in verjamem, da se še niti približno nismo razcveteli vsej svoje razsežnosti. Da smo zdaj fizične in intelektualne stvari seveda močno napeli, vendar integracija z duhovnimi, čustvenimi, socialnimi, energetskimi ravnmi je še zelo neizkoriščen celosten pristop. Zato imam izjemno vero in upanje, da to lahko še naredimo. In ker nas izzivi, nas in ko nas ne kličejo, kličejo zdaj po novih spoznanjih in skupni neki novi destinaciji. In jaz vem, iz izkušenj vem, da če se aktivira dovolj velika masa ljudi, se ta nova spoznanja in pravi koraki, ki peljajo k enemu vsesplošnemu vključevanju in večji celostni blagini, lahko tudi manifestirajo. In ne bom šla zdaj v podrobnosti, ampak mogoče bi tukaj eno izpostavila koncept glokalizacije. Kot protivtež globalizaciji je morda nekaj, kar se splača skupaj razvijati naprej. V kontekstu, da akcije na lokalni ravni imajo možnost, da preko tudi vznikanja novih idej pridejo na globalno raven in na globalni ravni s pomočjo vseh teh izkušenj nastajajo neka globalna spoznanja o vlogi človeka, o odnosu človeka do narave in do vsega, kar je okrog njega. In verjamem, da to globalno uvid potrebujemo, vendar moramo zagotoviti, da lokalno ne diktira globalni nivo lokalnemu, ampak da se to v nekih cikličnih oziroma v nekih medsebojnih prepletanjih ves čas plemeniti skupaj in drug drugemu priznata, vrednost, ki jo nosta z svojimi pogledi. In še enkrat vabim, da smo mi prihodnost, ki jo iščemo. Torej, če si mi ne moramo zastaviti novih sanj in novih uvidov in novih spoznanj, ne pridemo do novih spoznanj, potem ne moramo kreirati ničesar novega. In zato je meni stimulacija tudi, da bodimo ponosni predniki bodočih generacij. To bi res rada s ponosom, ko se poslovimo tega sveta, rekla, da sem nekaj dobrega pustila za svoje vnuke ali pa vnuke mojih prijateljev oziroma otrok, ki prihajajo za nami. In potem prihaja, ne bom šla v podrobnosti, ampak do velikih sprememb v načinu razmišljanja. Samo, če si zastaviš en drugačen cilj, recimo od ega v eko, tukaj imamo lahko cel kup novih strategij, samo začeti jih je treba oblikovati. Od razdvajanja k prebojem, od hierarhije k mrežam, od profita k pravični delitvi vrednosti, od lastništva k odgovorni uporabi, od odtujenosti k medgeneracijski integraciji, od konkurenčnosti k sodelovanju. Upam si javno zelo močno zagovarja tezo, da modeli konkurenčnosti so zelo močno uničili celostno manifestacijo človeka, ker ga rinejo v neke statične modele, ki niso iskren odraz tega, kar je vsak posameznik prinesel, ampak nasilje v primerjavi in k podrejenem položaju do tistega, ki ima večjo kapitalsko moč.
Tako da tukaj je cel kup priložnosti, kako lahko do tega pridemo. In zdaj za zaključek morda sem ponujen, kako v tem trenutku je raven zavedanja v okviru te skupnosti o ekocivilizaciji. Pozdali smo si pa za eno glavno poslanstvo, iščemo in se priklapljamo na vznikanja, ki nam pomagajo razumeti, kaj vse bi lahko ekocivilizacija bila. Imamo dva velika cilje, če hočete, namena, humanizem v sredini vsega dogajanja in tehnologije kot orodje in cilj. In ključne tri vrednote, preglednost, vključenost in razcvet, ter štiri ključne cilje, Zemlja kot ekocona naše galaksije, odnos kot osnovni gradnik in nosilec vrednosti, univerzalna pravica do pitne vode, čistega zraka, javnega prostora in znanja, in pa osnovna struktura družbe, ki temelji na petih gradnikih, to so bitja, skupnosti, prostor, zavest in odnosi, ki v dinamični strukturi skrbijo za celosten razvoj teh ostalih štirih entitet. No in v okviru tega zdaj delujemo dve leti in pol in sem še podelim neka ključna spoznanja, do katerih smo že prišli v teh štirih letih. Eno, da se spremembe se zgodijo, ko je prisotna zadostna gostota zavesti. Ne kapitala, ne resursov, ampak dovolj visoka stopna zavesti, misli, dejanja oprijemljivih rezultatov. Drugič, da so točke priliva v novo se vedno razvijajo na skritih socialnih klastrih. Zelo težko je v resnici, da nas identificira točke priliva. Zato je to pomembno, da smo ves čas pozorni na vznikanje in da znamo prepoznavati te elemente. Vznikanje novega, ki prihaja z koncev planeta danes. Zato je ta globalization, globalni pogled z jasno transparentnostjo na lokalnem nivoju tako zelo pomemben. In ekocivilizacija pač raste in se preoblikuje, reinventira kot neka metamorfoza. Vi boste rekli, če bomo čez en let se spet dobili, pa se pogovarjali, boste rekli, o, lansko leto si pa drugače govorila. Ja, ker je bila to stopna zavesti. Danes je taka zavest, vendar ko se konstantno priklapljamo na vznikanje, bomo drugo leto imeli že mnogo bolj razširjeno zavest in povsem nova verjetno spoznanja, ki znajo celo biti kdaj v kontradikciji s tem, kar vemo danes. In še en, vsaka civilizacija je naslednji korak v človeški evoluciji. In recimo kot rezultat, samo da vas spodbudim, pred kratkim, ko smo se zelo ukvarjali z krožnim gospodarstvom, tudi knjigo izdali in se, bolj se pogovarjaš z ljudmi, ki so na terenu, po vseh koncih sveta, bolj spoznaš, da seveda krožno gospodarstvo ni celostni odgovor na današnje izzive. In potem smo se začeli dobivati z skupnostmi, ki se ukvarjajo z regenerativnim gospodarjem in vidiš, da tudi oni nimajo celostnega odgovora. In seveda, če ta dva povežeš, kar naenkrat vidiš mnogo više skupnosti in mnogo više uvide in mnogo bolj dolgosežne cilje, hkrati pa, če se ne zavedamo omejenih kapacitet planeta Zemlja, lahko ta dva oba zgubita nek fokus. Tako da to so ti sistemski pogledi, ki pridejo, ki prebijajo spoznanja, če gledaš globalno raven. In seveda, brez da bi se hranili iz lokalnih izkušenj, do tega ne bi nikoli prišli. In drug pogled je ta, ki sem ga že prej omenila, karkoli primemo danes. In jaz si upam trditi, da katerakoli izziv, ki ga danes imamo pri odgovarjanju na ključne izzive, s katerimi se soočamo, bomo najdeli tudi v starih strukturah. Mi rinemo čudovita nove projekte, ideje in zamisli v stare strukture. Kaj te naredijo, je takoj, kaj lahko te nove ideje ubijajo, jih ubijajo, zatega, ker rušijo njih same. In entropija, proti entropiji se vsi sistemi borijo. Zato moramo ne samo, da imamo dobre ideje, ki jih rinemo v stare strukture, upati si stopiti v neznano in prazno, in tudi začeti razmišljati, kako spremeniti osnovne strukture, v katerih se odvijamo. In zdaj si sem zamislite, zaprite oči pa si zamislite, da živite v skupnosti, katera ima štiri glavne organizacijske strukture. Ljudje, ki se ukvarjajo z razvojem skupnosti, ljudje, ki se ukvarjajo z razvojem biti, ljudje, ki se ukvarjajo z razvojem modrosti, zavesti, znanja, ljudje, ki se ukvarjajo z prostorom, razvojem prostora, in potem ves čas iščemo skupaj dinamične strukture, ki
pomagajo preko direktnih odnosov te entitete razvijati naprej. In se ne sprašujemo več, kako bomo rešili borzo ali pa kako bomo rešili obstoječi izobraževalni sistem, ampak samo vprašali, a to še služi razvoju naše skupnosti, a to še služi razvoju naših biti, a to še služi razvoju našega prostora. To so vprašanja, na katera moramo začeti se, res okrog katerih se moramo začeti povezovati. In nič ne trde, da imam jaz prav in da je to svet igral, ampak samo poskušam spodbuditi, da si upamo drugačna vprašanja postavljati in da vidimo, zakaj v resnici človeštvo je v težavah. Če samo kot spodbudo, trenutno smo v 35 državah, povezujemo vse te čudovite vsebine, kjer nosilke vseh vzlišč so ženske, ki potem povabijo v sodelovanje tudi moške, kot nosilke prostora in moške potem, ki jim pomagajo tudi pri realizaciji oziroma se vključujejo projekte. Ogromno produktov je že, morda vas povabim na Connectathon, vsake kvinokcije je 24 ur for humanity, imamo, povabimo govorce iz celega sveta, ki je 24 ur, razmišljajo o tem, kaj vse moramo vzeti v obzir, če razmišljamo o civilizacijski paradigmi, podcasti, knjige in tako naprej. In vse to je tudi na spletni strani dostopno. Sem tako malo spodbudo, da se prebuja svet in se vključuje in sem jaz vedno znova presenečena, koliko ljudi v resnici iskreno želi dobro temu svetu. In kot je Marko omenil, prebuja se voda in ne znam odgovoriti, zakaj, ker ne enkrat avgusta smo se odločili, da je pa čas imeti leto vode in tako bo drugo leto, od februarja naprej bo 11 predavanj vsak mesec, potem pa tudi lokalne aktivnosti. Povezali smo se tudi z skupnostjo, ki se predvsem ukvarja z umetnostjo in voditeljstvom in bojo hkrati paralelno tudi imeli umetniške nastope, zato da bojo skozi umetnost poskušali razširiti zavest o razumevanju vloge vode na tem planetu Zemlja. Tako da hvala za vašo pozornost, hvala za priložnost in seveda vabim k sodelovanju, z veseljem se od samo vključujem, če me povabite v svoje sredine, ker mislim, da moramo res brati skupno kapaciteto v eni kolektivni zavesti, da se reinventiramo in zato verjamem, da ni nujno vedno propast, ampak če se pravočasno reinventiraš, je potem tudi priložnost za nadaljnji razvoj. Hvala lepa. Ja, odlično sporočilo, Violeta. Dotakne se nas na kolektivni zavesti, hkrati pa vibrira v nas v starem spominu starih kultur, ki nas držijo žive, kako so naši predniki preživeli. Ekocivilizacija je tako prepričljivo predstavljena, da bo zagotovo še veliko vprašanj. Bi bilo koristno podati informacije, kako se lahko ljudje obrnejo na vašo organizacijo, mogoče na kratko. Hvala lepa. Mislim, skozi socialne medije mi skozi objavljamo, lahko nam tudi pišete na elektronsko sporočilo. Predvsem vas pa vabim, da če imate dobro ideje, pridite, pa jo bomo skupaj realizirali. Je kakšna tema, ki jo je treba odpreti, pa čutite, da rabite en prostor, kjer jo boste lahko predebatirali. Imate predlog za kakšno akcijo in rabite podporo za to, da se je spele. Želite svojo idejo prenesti v globalni prostor in jo prediskutirati. To trenutno smo sposobni in trenutno zavračamo vsa financiranja, zato ker še nismo dovolj stabilni in moramo pač delamo vse na prostovoljni bazi. Vendar to ne izključuje, da če najdemo dobre partnere, da v prihodnje to ne bomo naredili, vendar v tem trenutku se pravi, moramo se dobro skristalizirati do te mere, da stabilno stojimo, da ne bi prišlo do kakšnih napačnih razumevanj strani potencijalnih podpornikov. V redu, naslednji govornik je Semir Osmanagić. Semir,
ste z nami? Tu sem. Dobrodošli na konferenciji. Mi imamo hvala na pozivu. Evo me u Dubaju i sa zadovoljstvom sam ponovo s vama. Mi imamo snimku, ali sad kad ste sa nama uživo, izvolite. Vrlo rado. Govorit ću o smjeni civilizacija od postanka Homo sapiensa. Ja se već 40 godina bavim sa megalitnim i piramidalnim lokacijama širom svijeta i zaključio sam da gotovo sve što nas uče o drevnoj prošlosti je pogrešno. Porijeklo čovjeka, civilizacija, piramida. Za čovjeka kažu da je plod evolucije od majmunolikog čovjeka do Homo sapiensa. To je krivo. Mi zapravo nemamo taj missing link, kako kažu biolozi, nedostajuću kariku od neandertalca, koji je bio najviši stupanj u životinjskom svijetu, pa do Homo sapiensa, koji je inteligentno i umjetničko biće. Čini se da je čovjek nastao genetskim inženjeringom prije 400.000 godina. Za civilizacije je Enciklopedija Britanika pisala prije 50 godina da su nastale u Mezopotamiji prije 3.500 godina. A onda prije 30 godina Enciklopedija Britanika kaže da su u Mezopotamiji civilizacije nastale prije 4.500 do 5.000 godina. Danas već pišu da su mezopotamske civilizacije 6.500 do 7.000 godina. Vidimo da se sve dublje u prošlost vraća stara civilizacija, međutim ono o čemu oni govore to je samo zadnji civilizacijski ciklus. Ono što možemo primijetiti to je da su dva najvažnija artefakta u Egiptu i u Sumeru liste njihovih vladara. U Torinu, u Egipatskom muzeju, nalazi se Torinska lista kraljeva koja je izlistala sve egipatske vladare i svrstala ih je u tri faze. Treća, posljednja faza od prije 5100 godina je faza sinova bogova, the sons of gods. Naime, egipatski vladari sebe nisu zvali faraoni niti kraljevi, već sinovi bogova. I među tim vladarima je ukupno 170 kraljeva ili faraona ili sinova bogova koji su vladali Egiptom i mi smo ih podijelili u dinastije. Nulta, prva, druga, treća, četvrta i tako dalje. I to su ljudi, neki od njih su vladali Egiptom 2 godine, neki 10, a neki kao Ramzes II 67 godina. Faza prije toga je faza polubogova, gdje su vladari Egipta vladali 200 do 300 godina u prosjeku svaki. A prva faza je faza bogova sa malim b. U kojoj se kaže na početku ovog velikog papirusa, dugačkog 1,70 m, širokog 45, koji stoji na displeju u Torinu, da su se bogovi spustili sa kraljevstva nebeskog na kraljevstvo zemaljsko i započeli vladavinu u Egiptu. To se desilo prije 42.000 godina. I svaki vladar je vladao u prosjeku po 1.000 godina svaki. Ako odemo na istok, u Sumer, imamo još važniji artefakt koji se zove Sumerska lista kraljeva. Na jednoj velikoj kamenoj steli su uklesana imena i datumi vladanja njihovih vladara. Prvi vladari, ponovo, bogovi koji su došli iz kraljevstva nebeskog, su stigli u Mezopotamiju prije 273.000 godina. Prvi vladar bio Aladžar, koji je vladao tim dijelom svijeta 28.800 godina. Drugi vladar
36.000 godina. 10 vladara u prosjeku 30.000 godina vlada Sumerom. A onda se dešava nešto kataklizmično prije 34.000 godina. Nestaju ovi dugovječni vladari i 23 kralja vlada Sumerom 24.000 godina. Dakle, ponovo u prosjeku 1.000 godina svaki i ta se faza u potpunosti poklapa sa fazom egipatskih vladara. U Sumeru ih zovu Children of Gods, djeca bogova, a u Egiptu, kao što smo čuli, Sons of Gods, sinovi bogova. Ti su vladari željeli da svom narodu pokažu da oni imaju direktnu vezu sa božanskim vladarima koji bi vladali stotine ili hiljade godina. To je ono što nalazimo u dokumentima, u artefaktima. Ono što naši historičari i arheolozi uzimaju samo posljednju fazu, fazu sinova bogova, i nju uključuju u školske udžbenike. To nije naučna metodologija. U nauci ili prihvatite kompletan artefakt, u ovom slučaju liste, a ne radite to selektivno. Ili odbacite sve, ako imate razloga za to. Geološki gledano, šta se dešavalo na planeti u ovom periodu? U zadnjih 100.000 godina imamo nekoliko globalnih kataklizmi. Prije 75.000 godina to je bila vulkanska erupcija vulkana Toba u Indoneziji. I pouzdano se zna da nekoliko stotina godina nakon te vulkanske erupcije nije se vidjelo nebo. Od vulkanskog dima, prašine, od lave koja je stvorena. 99% čovečanstva je tada nestalo sa lica planete. Prije 54.000 godina dolazi nova katastrofa. Prema nekima riječ je o kombinaciji hemijskog i termonuklearnog naoružanja. Tada je nastala pustinja Gobi, koja je ponovo prema nekima bila sjedište velike napredne civilizacije, kada je nastala i pustinja u Peru. Da li je došlo do nekog sukoba između tih područja, ostaje otvoreno pitanje. Prije 34.000 godina, period kada su oni dugovječni vladari u Mezopotamiji, čini se, napustili ovaj prostor, došlo je do strašnih solarnih izboja, koji su solar flares, koji su pržili našu planetu i ponovo većina stanovništva nestaje. Sljedeća katastrofa prije 18.500 godina i posljednja prije 12.000 godina. Prema nekima 11.700, prema nekima serija katastrofa koja je počela prije 13.600 godina. U historiografiji, u arheologiji, u povijesti, mi imamo periode paleolitik koji je trajao do prije 12.000 godina i do kraja zadnjeg gledanog doba. Kraj tog zadnjeg gledanog doba doveo je do uništavanja postojećih civilizacija, koje su prema nekima postojale u središtu Atlantika, zatim između Indijskog podkontinenta Indonezije i na koncu između Japana i obala Južne Amerike sve do uskršnjeg otoka. Tri velike civilizacije su tada nestale, to je bio njihov zvaničan kraj. I ponovo, zahvaljujući velikim tsunamijima, vulkanskim erupcijama, zemljotresima na neviđenoj skali, nestaje ogromna većina stanovništva. Posljedna faza koja je počela prije 11.500 godina naziva se u historiografiji mezeolit, dakle srednje kameno doba, 2000 godina kojeg je slijedio neolitik ili mlađe kameno doba, zbog toga što su uglavnom alati bili kameni. Koja je prva kulturna oaza u Europi koja se pojavila nakon kraja zadnjeg gledanog doba? Ovdje, u našem susjedstvu, zvala se Lepenski vir. I bila je na mjestu današnje Đerdapa, Đerdapske klisure i hidrocentrale. Dakle, sa strane Srbije je pronađeno 5 naselja iz doba Lepenskog vira i 2 sa rumunske strane.
2000 godina i jedino prisustvo ljudi u Evropi bilo je ovdje na Balkanu. U svijetu imamo Jerihon, gdje se također prije 11.500 godina na prostoru današnje palestinske samouprave javljaju prve kulture sa gradnjom poznatih konusnih megalitnih objekata. Imamo ih i u Americi, Sjevernoj Americi, Indijanci, koji također govore da su njihovi preci došli iz utrobe zemlje. Jer oni koji su preživjeli velike katastrofe krili su se ili u podzemnim tunelima ili u pećinama na vrhovima planina. Nakon perioda mezolitika, koja je prva civilizacija u Europi? Ponovo sa naših prostora. Vinčanska civilizacija. Vinča je imala sve karakteristike civilizacije. Zapadni historičari je zovu vinčanskom kulturom. Kultura je niži nivo. Civilizacija imali su površinu, jer su išli gore čitava Mađarska, dijelovi Rumunije, dijelovi današnje Bugarske, čitava Srbija, čitava Makedonija, sjeverna Grčka, dio Crne Gore, sjeveroistočna Bosna, Gornja Tuzla, Sol, istočna Hrvatska, Slavonija. Ogroman prostor. Imali su stanovništvo. Imali su prve urbane centre. Zamislite, prije 9000 godina glavni grad tog prostora, Vinča, na ušću Save u Dunav, imala je 2800 stanovnika. U današnjim relacijama to je kada je milionski grad u pitanju. Zašto kažem urbana cjelina? Urbano znači da je više od 50% stanovništva nepoljoprivredno. Dakle, proizvodnja, trgovina, financijske usluge, umjetnine, metalurgija, sve to bilo prisutno u Vinči. Trgovina se kretala putem riječnih tokova. Bilo je logično da će upravo na ušću na velike rijeke Save, koja izvire u Sloveniji, 1000 km se pruža do ušća u Dunav i Dunava, druge najveće evropske rijeke, koja prolazi kroz današnjih 11 država, da će upravo tu se formirati tako značajan urbani centar. Dolazi Drava sa zapada prema istoku, dolazi Tisa sa sjevera prema jugu, dolazi Morava sa juga prema sjeveru, dolazi u sklopu sliva rijeke Save, Drina, Bosna, Vrbas, Una. Dakle, voda i riječni tokovi bili su komunikacijski i trgovački centri. Ono što je interesantno, ni jedan grad u vinčanskoj civilizaciji nije imao zidine koje su ga okruživale. Zašto? Jer nije bilo neprijatelja. Zašto? Zato što jedino Vinča imala u Europi metalurgiju, taljenje metala. Vinča imala svoje pismo koju njemački, francuski i engleski stručnjaci osporavaju i kažu onaj skup znakova, po njima nije pismo, to je simboličko pismo koje je zapravo naprednije od onog što mi imamo danas, od našeg alfabeta ili abecede. 2000 godina Vinča postoji u Europi sa svojim setom vrijednosti, a to je onaj koji je spretniji, koji je vještiji, koji je kreativniji, koji je umjetnički nadareniji, koji je spreman da pruži bolje usluge, imat će više. To je taj set vrijednosti, poštenje, čestitost, spretnost. I šta se dešava nakon 2000 godina? Ovladavaju narodi sa istoka i iz Anadolije sa metalurgijom. Narodi sa sjevera i srednje Europe i sa zapada i zapadne Europe. Stvaraju vojske, počnju da osvajaju, počinju da kradu, počnju da uzimaju tuđe, počnju da uzimaju nezarađeno i razvija se novi sistem vrijednosti. Ko je nasilniji, ko ima veću armiju, ko zvecka oružjem, taj će imati više. Nažalost, od prije 7000 godina, kada Vinča nestaje, pa do danas, taj sistem vrijednosti još uvijek prevladava. Za zapadnu Europu kažu da se temelji na tri stuba. Prvi je antička grčka filozofija, drugi je rimsko pravo organizacija, treći je srednjevjekovne zapadnoevropske države.
Analizirajmo ih. Zbilja, antička grčka filozofija, ali i sve druge prateće oblasti, kao što su umjetnost, kao što je kiparstvo, kao što je poezija, književnost i tako dalje, su sjajni uzleti, ali javili su se na prostoru današnje Grčke, gdje je bilo prije svega robovlasništvo. Drugo, antički Rim, najveći kulturocid i genocid prije 2000 godina u svijetu je upravo radio antički Rim. I na koncu, zapadna Europa, srednjovjekovne države, jesu imali uspone, ali glavne države koje su vladale morima u 15. vijeku, Portugal u 16. Španija u 17. Holandija u 18. Francuska u 19. Velika Britanija u 20. Sjedinjene Američke Države su svoju superiornost izgradile na oružju. Danas se to odvija jedan malo sofisticiraniji način putem novca. Oni koji štampaju novac, a ne dozvoljavaju drugima da to rade, oni vladaju svijetu. Zadnje tri godine, doba pandemije, Fed, privatna organizacija u Americi, štampa 3.800 milijardi dolara u situaciji kada se bruto društveni proizvod skuplja, totalno ekonomski nelogično. Tim novcem plaćaju one ljude koji stoje kod kuće. Evropska centralna banka štampa 6.000 milijardi eura. Ekonomija se skuplja, bruto društveni proizvod pada, novac se štampa, a ne dozvoljavaju drugim državama koji su okolni kao mala Bosna, Srbija, Moldavija i druge da štampaju svoj novac. Dakle, onaj koji je najsebičniji, on zapravo ima više. To su temelji zapadnog društva i u zadnje vrijeme što više putujem, postaje mi jasno da zapravo zapadna Europa i zapadni svijet postaje sve manje relevantan za svijet. Jer se javljaju druge države sa svojim tradicijama, sa svojim pogledom na svijet. Pogledajte danas Kina, Indija, Brazil, ovaj Bliski Istok gdje se sada nalazim, pa ako hoćete i Rusija. Dakle, svi oni se na neki način distanciraju od Zapada. Budućnost svijeta nije u konfrontaciji kao što rade sada. Budućnost svijeta je u saradnji. Ja sam u Dubaju. Prije 50 godina ovdje su 6 Emirata, kasnije se pridružio 7. 72. formirali državu. Bukvalno na pustinskom pijesku. A onda su, zahvaljujući nafti i prirodnom plinu, i ogromnim količinama novca počeli izrađivati ovaj teren. A Dubaj posebno, prije 25 godina, su bukvalno u pustinskim šatorima šejci dogovarali kako će razvijati zemlju. Danas je Dubaj grad sa najviše nebodera na svijetu. Grad sa najvećim nebodarom na svijetu. Grad sa najvećom zastavom na svijetu. Grad sa najvećom lukom na svijetu. Grad sa najvećim aerodromom na svijetu. Grad sa... i tako dalje. Dakle, na jedan put strašan bum. Ovo je grad budućnosti. Ovdje se sve plaća mobitelom. Od javnog prevoza, do restorana, do aviokarata, do... Evo sad sam bio na aventerijskom turniru. Sve se plaća mobitelom. Nema keša. Dakle, sve ono o čemu smo govorili da će se desiti, ovdje se već desilo. Na svom expo prošle i pretprošle godine Dubaj je pokazao koliko radi na obrazovanju i na tehnologiji, i na vještačkoj inteligenciji. Dakle, da li je to budućnost čovječanstva? Po meni, očigledno, ideja transhumanizma, koja bi trebao biti naredna faza u našoj civilizaciji, će nas zapravo odvesti u propast. Jer, s jedne strane, transhumanizam za onu elitu, znači prije svega spoj njihovih moždanih ćelija, dakle, naše memorije, naše emocije, naše kreativnosti, sa vještačkom inteligencijom, sa idejom da žive zauvijek. To se nikada nije desilo, niti će se desiti, jer to je protuprirodno. A s druge strane, plan za većinu ostalih je da postanu produžetak tehnologije u potpunosti kontrolirani i manipulisani. To zapravo neće biti nova faza, završna faza za čovjeka i civilizaciju.
I sad vidite, na početku ovog našeg ciklusa, prije 11, 10, 9, 7 hiljada godina, imali smo set vrijednosti koje nam treba danas. Set vrijednosti koje su zasnovane na etičnosti. Ono što mi danas imamo je zasnovano na nečemu drugom. Set vrijednosti na vještinama, na sposobnosti, na kreativnosti, na umjetničkom izražaju. Dakle, koliko god to bilo na neki način nelogično, jedino nas to može danas izvući. Tehnologija nije tu da vlada nama, tehnologija tu da bude nama u servisu, u službi. I sve ostale funkcije u društvu. Policija prije 40 godina je služila narodu. Policija danas kontroliše i prati taj isti narod. Stvari su se promijenili drastično, ali ne u našu korist, nego idu protiv humanosti. Stoga, želimo li budućnost uopšte, moramo se raditi humanosti. Tačno je to da smo mi u posljednjih 150 godina rasli od 1 milijarde ljudi na 8 milijardi ljudi u novembru 22. I tačno je to da smo mi u posljednjih 150 godina u potpunosti iskorijenili 50% životinskih vrsta i biljnih vrsta. Tko nam daje to pravo? To samo pokazuje da postajemo neka vrsta nekontrolisanog virusa. Musk razmišlja o odlasku na Mars i prvo moramo srediti našu od demografije do strategije bolje distribucije. Nije problem da nas je previše na planeti. 8 milijardi ljudi može stati u jedan Iran ako želi da ode u Iran, ako ne mogu stati u jedan Texas, 8 milijardi. I da svaki ima dovoljno resursa. Problem je u distribuciji tih resursa. Kako možete imati ljude sa 200 milijardi dolara koji ne znaju kako da potroše taj novac, nemaju osjećaj koliko je to novca, i one koji umiru od izlječivih bolesti, od nedostatka vode i hrane, a može biti dovoljno za sve. Stoga, povratak etičnosti daće mogućnost ljudima da prežive ovaj civilizacijski ciklus. Hvala lijepa. Sjajno povedano za vse nas, ki vemo, koliko truda je bilo vloženega za taka odkritja, ki jih Seber na tak integralen način deli. Zelo radi bi tudi uživo v bosanskih piramidah bili deležni doživetja in geomantijskih odkritij. Pripričani smo, da naša veza se poglablja, Seber, tudi telepatsko. Hvala. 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 Jaz se bi najprej pravzaprav zahvalila Violeti, ker je prej mi tehnika ponagajala, pa me en par minut ni bilo z vami lih na tem prehodu med predavatelji. Tako da najlepša hvala, Violeta, za vse te poglobljene uvide in spodbudne smernice za naprej, sploh za ta velik poriv, ki si nam ga dala. In seveda tudi poziv za generiranje pobud in idej. Semeju, hvala za potovanje v preteklost in za obuditev teh vrednot, brez katerih absolutno ne bo šlo. Tako da bi zdaj kar nadaljevali in vabim Borisa Čoka, da nam predstavi staroverstvo v duhovnem sozvočju z naravo. Še mikrofonček, Boris? Ja, evo me. Hvala. Ja, ne bom se nadolgo predstavljal, boste me že spoznali pozneje. Rad bi pa povedal to, da za izjemo mnogih drugih jaz sem živel tak način življenja. In sicer v staroverski skupnosti, ki je bila izredno povezana z naravo. Z naravo smo živeli in od narave, za naravo smo tudi živeli.
Prisostvoval sem tudi številnim obredom, ki so bili posvečeni naravi in njenim danostim. Kot najbrž tudi veste, tudi naši stari bogovi so izvirali predvsem iz narave, iz naravnih, se pravi, teh virov, pojavov in tako naprej. No, dedek, ki je bil sicer kmet po očetovi strani, je bil izredno načitan človek. Mi je rekel, veš, Boris je rekel, mi zdaj sedaj vemo, kako se ti pojavi, kako ti pojavi potekajo. Naši predniki so si to drugače razlagali. Ampak vse eno moramo obdržati v čast in ohranjanju naših korenin tudi njihova imena in kakšni so bili, kaj so delali in tako naprej. No, ampak pustimo za to. Jaz, na primer, ko sem bil prisostvoval pri prvem obredu, je bil to obred za rodno žit. Imel sem, mislim, 6 let in ker nimam tako sofisticiranih sredstv kot ostali, jaz sem pač bolj iz kmečke družine. Evo, to je bilo prvi obred, ki smo ga naredili, če vidite, verjetno da vidite. No, to je bil staro žit. To se je naredilo 3 snope v stoh in potem se je naredil tašnega možička, ki se ga je počastilo na ta način, da bi bil to dedek vseh klasov, ki bi dali drugo leto spet dobro letino. Ampak to je zelo logično. Kdo je šel pa sploh v markete, pa tuše razne in tako naprej takrat? So bili vse odvisni od zemlje. Kar so pridelali na polju, če so kaj uspeli prodati, potem so si kupili, ne vem, naprimer za obut, za obleč, pa še to so naredili domači krojači in čevljari in tako naprej. No, če zdaj pogledamo samo moje obdobje, se pravi nekje 50 let, kako se je to drastično spremenilo? Neverjetno, ne. Sicer jaz ne, da sem zdaj proti tehniki, jaz nečem zdaj reči, gremo nazaj v kameno dobo, zato da bomo preživeli razno razne to narosti, ki so danes. Ker zame je narost, da ne vem, par tisoč mladih ljudi na pločniku, v spalnih vrečah, v šotorih, čaka na nov mobitel. Na nov telefon. To je absurd, gledajte, to je absurd. Mi, bom rekel, smo imeli celo še kmetijski pouk v šoli. Imeli smo svojo njivo. Jaz sem to že pisal na ministrstvo pred 15 leti. Mislim, da zdaj se nekaj napravlja, nisem še siguran, ampak upam, da se bo. Mi imamo v Sloveniji največ od vseh evropskih držav zapuščene kmetijske plodne zemlje. Ampak zdaj, jaz sem to začel zaradi tate, ker ta tematika je bila zelo vezana na tisto, kar je predavala moja draga Violeta. Tudi se z Osmanahićem se strinjam, ker sem nekaj gledal nedavno nazaj, neke oddaje, ko so naprimer v premogu, ne vem, v Severni Ameriki najdi v premogu starem 180 milijonov let sekiro. Kako je kdo denil, kje sekiro? Najdi so v okostju mamuta aluminijastovo zlitino, nenačudne oblike, zdur aluminija s pridatki titana. No, veste, kdaj so bili mamuti. Ampak zdaj, ne bi jaz zašel na to področje, jaz bi sam rad povedal, kako smo živeli kot staroverci. Zdaj, staroverci to je širok pojem. To staroverci so praktično vsi, ne vem, od aboriginov, inkov, majev, severnoameriških nativov, tibetancev in tako naprej, indicov, ki se še zmerno ohranjajo, to hinduizm, vera pač izvira še od takrat. In tudi naša stara vera praktično izvira iz tega narave. No, naj povem na primer še nekaj takih stvari, ki mislim, da bi jih mogli začeti drugače gledati na te zadeve. In sicer, da se bi mogoče začeli odrekati kakšnim zadevam, ki so nepotrebne. Res, predvsem je to potrošništvo. To so nas popolnoma poneumili. Popolnoma. Postali smo odvisniki. Začelo se je recimo že tam v 80-ih letih. Sam sem bil priča, ker sem bil pripadal tej stroki. Zato sem tudi se zadal, ker sem videl, kako se je to delalo. Že takrat, potem pa se je po 90. letu to še bolj drastično uveljavilo.
poneumljanje naroda za kapital. In po, da si postal odvisen. Mi smo imeli doma čisto vse za preživetje. Čisto vse na kmetiji. Zadovolj je bilo plodne zemlje, dovolj je bilo pašnikov. Jaz sem pasel, na primer, 8 do 10 krav, paste otrok pri 6 letih. Zdaj pa dajte se vprašati, kaj bi naredili, da nekdo reče, da bo moral otrok od 6 let ne vem, past krave. Zdaj bi kmeta zaprli. Ali pa mu odzeli otroka. Mi smo, ker smo nas tako navadili. Živeli smo z naravo. In spotoma, ko smo šli v naravo, ko smo pasli krave, smo na primer po navodilih naših prednikov to tudi zdrževali. To, kar sem jaz začel zdaj pred par leti, da smo začeli obnovo suhozidov, pašnikov, travnikov, naše zgodovinske in druge dediščine, ne samo na Krasu, to se je zdaj razširilo tudi drugod. To mi je prišlo vse iz tega ven. In jaz mislim, da to je tisto, kar je prej Violeta pravila. Jaz ne znam tako lepo razlagati. Jaz nisem izobražen in meni je težko uporabljati tudi te tujke, ker včasih tudi ne vem, kaj pomenijo te tujke. Ampak dejansko je to, kar pravi Violeta. Učiti bi se morali od starih kultur. Oni niso naslaževali okolja, ker niso proizvajali takih zadev. En samo en, bom rekel tako, banalna zadeva. Pograbili smo listje, da smo očistili travnik za pašo, za košnjo. Listje je šlo na hnojnik, oziroma pod krave, kot stela. Tam se je premešalo z strepki, na gnoj, nastal je gnoj. In tisti gnoj se je vrnil nazaj v naravo. Kaj pa mi zdaj delamo? Kemijo. In kemijo jemo. Šli smo na stranišče na Štrbunk in se vse na vse delovalo. Celo gnojili smo, tisem vrt pa ni nobeno zbolel. Danes pa gledam reklame po televiziji. To je najbolj učinkovito za očistič, koliko in kas in kaj in koga. Ampak kaj gre tisto najbolj učinkovito? V podzemlje. Meteorne vode. Z meteornimi vodami in tako naprej. Lahko da gre tudi v naše podzemne jezero, pa marpijemo vodo. Ja sem ben ne praša. Važno je, da deluje tako in tako. Ne, mislim, gledajte, jaz gledam na drugačen način, mogoče bolj kot bi rekel, ker sem tako živel. Se tudi jaz uporabljam. Pa ne uporabljam teh sredstv, vam povem po pravici. Resno, te žene. Ne uporabljam. Se da tudi drugače očistiti srnišče. Preprosto, z jezhom. Kis. Ali pa limon. Ne rabiš te kemije take. Ampak dobro, zdaj sem malo zašel. Moram malo se pogledati, kaj je tukaj, na primer, še. No, pogledajte, znanje starih prednikov, od kje to pač ne bi to izviralo. Že samo to, da, na primer, mesec kot luno, ko mi je ona pravila, kako ne bi nastala luna, zakaj je ime mesec? Ker si je zemlja iz grudi otrgala en kos, zamesila v hlebec, v kroglo in ga vrla na nebo. In ta, kot nek njen otrok, kroži okrog zemlje. No, astronomi pravijo, da se je dejansko tako zgodilo, ker naj bi zemlja bila še mehka stanja. Pri njo je preletel nek meteor, izvrglo se je ta masa zemeljska in se oblikovala zaradi te težnosti, zaradi magnetizma, nastala pač luna. No? Glejte to. Treba je pač se pomisliti, to zagleda. Potem, ker naši predniki niso mogli več imeti hramov, ker jih je pač zatirala druga, nova vera, ki je prišla, so se povezali v naravo. Se pravi, tisto, kar so oni čutili z narave, videli v naravi in jih je nekako spominjalo na obliko starih bogov, to so se potem izbrali za vredni prostor. Tja so potem hodili ali na skrito, ali pa tudi ne. Na družinski ravni, včasih srednja, manjša, individualno. In so se tam posvetili. No, bom spet pokazal to, poznate z moje knjige,
kako je to izgledalo, čisto preprosto, naprimer takole. Ne? A vidite, trije kamni, to je bil za njih pač Bog Triglav, zanimivo, kaj je Bog predstavljal, tri svetove, se pravi, kar se, ki se združijo, in to je ta, se pravi, njihov prostor. Ker tudi mi, ko rečemo, ko tega se nobeden več ne pomisli, ko rečemo priroda. To je, se pravi, tisto ozemlje pri rodu tvojem, ki je skrbel za to ozemlje. Moja nona, ko je delala kakšen obred, priprošnja, naprimer, proti toči, ki je tašna, veste, to so resno ljudje imali. 70 leta, to je, ona je to verjela, to ni kaj. Če so verjeli, da lahko zvonje odganja toče, potem je lahko verjela tudi ona, da lahko tudi ona prispeva k temu. In če je toča prišla, se je obremenjevala s tem, ali je ona kaj naredila narobe, ali pa je cela skupnost naredila neki narobe naravi, da se je to zgodilo. In če pomislimo, koliko delamo mi zdaj proti naravi in se čudimo, kakšne so zdaj te kataklizme, ne da niso prej bile. Ne da niso prej bile. Samo, pogledajte, že taka sprememba pri nas, nekoč je burja pihala 180 km na uro, nič od tega. Piha danes 120 km na uro na televiziji, o, paste, kakšna katastrofa bo, to. Medtem, ko pa drugod, če pogledamo, so bili orkani, ki so pihali tam do 180 km, zdaj pihajo že 300 km na uro. In rušijo vse in ničujo vse. To pravi, da nekaj je narobe. Ne, da nekaj ne. In zaradi tega bomo morali se marsičemu odpovedati ali pa spremeniti, iti dosti stvari spet na stare zadeve, če bomo hoteli nekaj pustiti našim generacijam prihodnjim. Poglejte, kako so nam pustili naši predniki. Kulturna krajina krasa, naprimer, urejena, čista, nič onesnaženo. Niso z bagari, stroji, z rokami, lopatami, krampi in zaradi tega je meni bilo hudo, ko sem videl, kako se to propada, kako se vse to uničuje, brezvredno. Pomnite se 70-ih let tisti, ki se še te starosti. Te naše škaline, jrte, smo metali ven, jih razbijali, vozili in jih potem zabetonirali. Se morate misliti. To je treba osveščati in to treba tudi mlade osveščati. Jaz sem vesel, ko vidim, kaj se dogaja v visokošolskem centru v Sežani. Kaj delajo te mladi. No, čudovite stvari. Vidite, na tem principu je treba delati. Na tem principu. Se pravi, na starih vrednotah vnašati v to novo obdobje. To je norišnica, kar je zdaj. To pele v propad. Jaz ne bom rekel civilizacija, ker za nama civilizacija ni nekaj dobrega. Civilizacija prinesla dosti slabega. Tam pogledajte, kaj je zahodna civilizacija naredila. To, kar je rekel gospod Osmanagić. To. In potem smo bili mi, Slovani, in ostali smo bili barbari. Ker smo živeli neko... Gledajte, že pisci, se pravi, tejle staronemški pisci, crkveni pa drugi, ki so opisovali Slovane, ker malo kdo ve, da so bili Slovani bili do Danske. Ko so se Vizigoti umakali iz tega območja, se pravi, eni so šli na Krim, eni so šli v Španijo, Vizigoti, je tam nastal prazen prostor, so prišli Slovani. Mi, še danes mi ne vemo, mislimo, da kuhinja, da je z Nemščina. Ne, Nemci so prevzeli kuhinja, Slovani so imeli že kuhinje. Ne samo ognjišča, tudi kuhinje. In še drugo, torej gost, geste, ne, gost. Tukaj Slovani, če si bil tim ljubani in tako naprej, so te lepo sprejeli. Niso bili kakor Rimljani, gremo na horok, če se ne proda, se poničimo. Mi smo se tudi tle, ko smo prišli na naše območje, če pogledamo, smo se asimilirali se staroseljci. Oziroma so se oni znani. Če nekako bi mi imeli neka znanja, neke vedenja, ki so malo čudna. Naprimer, ne vem, o Huni. Huni ne bi pri tam, 3., 4. Stoletje. Nas naj ne bi bilo tukaj, ne? Pa se govori o Huni. Kakšni so bili, kako so bili, kaj so delali, kako so
pač ropali. Pa si oglavci, so jim rekli. Ker, ne bi, ker so pravi, imeli take čudne obraze, pa te repe so rekli, pa si oglavci. In potem mi se čudimo, zakaj je tako. Zakaj mladi, jaz sem rekel, da so, da mladi, so, mladi so izgubljeni v tem noremu svetu. In sama ti Karim veš, ko smo delali delavnice, pa ko so ti otroci delali. To so bile stare veščine, tudi del tega našega staroverstva, rodnoverstva, naravoverstva. In kako so otroci poprimli te zadeve z nami. Poglej zdaj na Vipavskem, ker sem začel delati. Kdaj boš prišel? Kdaj boš prišel? Kot da sem nek mesija, nek svetnik. In potem pa, ko ljudje sami poprimejo, ko vidijo, koliko so ustvarili, kaj so naredili, da se da. Sploh pa danes, ko so stroji, se da spet vzpostaviti stare, bi rekel, terase, polja. Vse se da. Vse vidim, na Krasu je začelo delovati, vidim, so začeli spet čisto domajno, meliorirati in tako naprej. Jaz sem zadovoljen, kaj vidim te stvari. Samo ne bi pa spet želel, da pride do nekih drastičnih posegov, da pride do neke euforije, ala, zdaj bomo pa vsi to. Nekako se je treba to ravnati po naravi, tako kot se so naši predniki. In tega mi imamo še zmeri dosti v sebi. Jaz ko gledam tudi televizijske oddaje, ne si mislim, da se ni pri nas to v podzavesti ohranilo. Poglejte, koliko se govori o naravnih zeliščih. Po televiziji, ne vem, dobro jutro, koliko se govori o zdravi prehrani. Glejte, mi imamo to v geni. In tega bi mogli mi več spodbujati. Postati manj odvisniki od kapitala. Predvsem kapitala. Ker oni delajo na tem, da smo mi odvisni od tega. Mi ne treba. Še ena stvar, na primer. Jaz ne bom rekel, da je treba se rekreirati, pa kaj sem. Zakaj pa se ne bi produktivno rekreirali? Zakaj se ne bi, da bi nekaj pustili za sabo, ko se rekreiramo? Se lahko rekreiramo, da gremo očistiti poti, da gremo k enemu kmetu, rečemo, a prosimo, vidim, da en del polja tam ni obdelana, kaj bi lahko mi naredili. Vse se da to narediti. Očistiti poti, ko so nekoč bile. Za rekreacijo, organizirati. Jaz, se pravi, jaz sem tam uvidel nek smisel, zato sem začel tako delati. In se želim, da bi tudi drugi poprimli. To, ko sem ustanovil slovensko rodnoversko skupnost, otroci Triglava, ne gre samo za duhovnost naših prednikov, gre za znanje in za gibanje. In zato se želim povezave s takmi, kot smo mi. Z Violeto sem takoj vzpostavil kontakt, ko sem videl, kaj se to dela na svetovni ravni. In vse skupaj se črpa z čega? Iz staroverstva, iz starih, se reče, civilizacij. Jaz sem rekel tako, kot smo nagič, kultur, ne civilizacija. Civilizacija je meščanstvo, meščanstvo ni. Vse vemo, kako je, ne? Meščanstvo, ja. Tako je, ne? Da je, mogoče nimam prav, mogoče vidim, da Violeta mi nekaj odkimava, da ni nekaj v redu. Ampak jaz mislim, da pri meščanstvu je šlo za ogromen pohled. Ne, za ogromen pohled. Naši predniki tega niso vedeli. Ne samo naši, vsi, če tako pogledate. Vsi ti stari narodi. Kaj so aboriženi imeli? Zato niso imeli meja. Niti indijanci niso imeli meja med sabo. Bom rekel grdo indijanci, ker so ameriški nativi. Oni so bili svoj narod. In tako naprej. Dobro so obstajale razno razne vojne in to ne bom jaz rekel. Ne? Ampak predvsem to ni bilo nekaj strateško, tako kot kar je danes. In tako, bom rekel, uničevanje, kar je bila prva, druga svetovna. Bolj se šlo za hrano. Takrat so bile hude tudi podnebne spremembe in tako naprej. Ujme razne vulkanske druge in tako zadeve. Zato je pač prišlo tudi do teh vojn. Ne pa, da se je nekdo zmislil, da je imel nek ego, kot na primer Putin, pa oni Zelenski, da oba naroda spraviš, bratska naroda, enega proti drugmi, na podlagi tretjega poiskača,
da se potem bijejo med sabo, je samo ego dveh človekov. Isto kot Hitler, isto kot vse ostali. Pustimo tak, ne. To ni, ne spada pa v staro vrstvo. No, mogoče sem si še nekaj zapisal, kaj bi lahko še pač povedal v zvezi s staro vrstvom. No, o sveti, odnosu do, tudi do svetih rastlin, do živali, kakšen je bil ta odnos. Ne? To, tudi, na primer, odnos, bom povedal samo, na primer, ko smo šli požahati na en hrast, zato da smo si, da smo popravili stare stopnice in naredili eno ograjo. No, to je bil naš hrast, pravi, ki je rasel na naši parceli, ogromen hrast je bil. In moj oče, takrat sem prvič doživel, da je moj oče šel k njemu, ga objel in je rekel, ti, moj dragi brat, oprosti, ker te bomo mogli odžahati. Jaz upam, da bodo tvoji plodovi, tvoji zrasli, tvoji sinovi. Kdo pa tu še danes reče? Tam pogledajte, kaj se v Amazoniji dogaja. Sveti hrast. Evo ga. Še danes. Tako da je zesnjeni. Še danes. Sveti hrast. To ga poznate. Ziv muzeja je krasa. Pa takih hrastov smo imeli mnogo mi. Pa tudi lip. Mokovca. Tole na naslovnici, to nisem jaz kar dal tako, veste, to zadevo. To je vrh naše ograde, plejnica se kliče, in tam je ta grubica, ki je vidite, kamnita. To je bil zaščita za celo ograda, to je bil stražič. Zraven pa rase drevo, mokovec. Ta mokovec je umrl in je ponovno zrasel. Še prej, ko je bil še ta star, je pa moja babica na 23. junija šla otrgati tri vejce. Ena vejca je bila za hišo, za zdravje in za varovanje hiše, ena vejca je bila za polje, za takrat na njivo, ena vejca je bila za živali v tismu. Tako so oni razmišljali. A danes, gledajte, ste videli posnetke, kaj se dela, naprimer, se živalmi. Klamce. Kaj je to civilizacija za vas? Gledajte, ti zadnjeva, ko sem to jaz videl, mislim, da neče me še bom to. Sem to ne popraviti, pa čeprav so ga moji predniki jeli, ker so ga pač morali tudi časi konzumirati, ker niso mogli živeti samo od polenta. Ampak na kakšen način so to nazivi? Isto tako se jih življeli med živali. Jo. In kakšne, ne bom rekel zakone, ampak kakšne smo imeli že prvi dan, ko smo imeli pas, kakšna 10 pastirskih zapovedi, še danes jih poznam in vem so. In se jih tudi drži, če greš po kolovozu, glej, da boš pobral kamen, ki je padel zida, ga daš nazaj. Ko boš, naprimer, ko boš videl, da je tam in tam nekdo naredil tako in tako škodo, pedi s njemu, mu povej, da bo sta skupaj tisto popravila ali karkoli. In tako naprej, take zadeve. Če boš, ne vem, banalno, če vidiš zelenca, ne smeš ga biti, ne smeš to mršiti okoli njega. Če vidiš tako in tako kačo, naprimer črnico, ne smeš jo biti, ne smeš nič narediti. Kaj veš, lahko da je tvoj prednik, tvoja prednica, ki je uročena, zaračena. Evo, reinkarnacija. Na ta preprost način povedano. In potem si ti razmišljal, ja, zakaj bi jaz mogel tu biti, je prehnat, ga obiti in tako naprej. Če je nekdo ga ustvaril, ali ga je Bog, ali ga je narava, potem ga je z nekim namenom. In mi ne. Mi moramo biti nosoroga, zato ker bo tisti njegov roh nam dal spolno moč. No, ljudje moji. Smo zmešani. In take zadeve. Da, mi nismo znali. Kraven je rekel nono blahu, ne je rekel govedo, krava. Blahu je rekel. In ko si šel ponosen po psi, je rekel ti kakšen, o, kako lepo blahu je mešti, to je pa mene zjutraj ga lepo zdrževal, si ga krtačil, si ga poštrehljal in tako naprej. Ljubkovalno, jaz sem bil zaljubljen moje krave.
Če dan danes jih vidim, vsako vem še po imenu, kako se je klicala. Vse so bile poreka slovenskih na S. Najbolj ljuba mi je bila Sora, ker mi je bila najbolj zvesta, ne rekel imena. Tudi če so vse ostale zbežale, ona je bila zraven ne rekel stale. In take stvari. Jaz govorim bolj življenjsko, se pravim. Mogoče sem danes tudi malo bolj zadržan, ker nisem vajen tako v takih konferenc. No, jaz sem samo to nakratko hotel povedati. Da, ko bomo ničli zadnje drevo, bomo ničli še zadnjo biljko trave. Ko bomo zadnjo žival pojeli ali ubili, ali bomo jedli kaj, denar, hvala za prisluh. Dragoceno sporočilo naših prednikov staroverstva, ki ga imamo za temelj. Boris, mi smo tudi skupaj iz Krasa in bo treba še bolj sodelovati. Ko pokličejo bogovi narave, lahko rečemo. Hvaležni smo za to, da posreduješ svoje izkušnje. To je ena od glavnih nalog vseh nas, da posredujemo prenos znanja na mlajše generacije. Hvala. Hvala, hvala tudi vam za povabilo. Hvala. Hvala, Boris, ja, za vse te tvoje izkušnje. Boris je velik poznavalec izročila, tako da vodi tudi oglede v pokrajini in se lahko nanj obrnete. Spomni si me na to obredno ubijanje živali, ki je znano pri severnoameriških indijancih oziroma nativih, kakor ti praviš. Ko so vse, v bistvu normalno so se prihranjevali z mesom, ampak na lov so se pripravili obredno. To pomeni, da so zelo poglobljeno se povezali z naravo, z živalmi in tako naprej. In je to, zelo zanimivo mi je bilo to poslušati, tako čist original pripoved od enega njihovega naslednika. Bomo kar nadaljevali. Tako da naslednji je Andrej Detela s prispevkom Orfiški vstop v prazbo, znanost, umetnost, duhovnost. Andrej, izvoli. No, najprej zelo lep pozdrav vsem. Sem vesel, da vas je kar 100 približno tukaj na Zoomu. Zdaj le verjetno bo še veliko več ljudi potem na YouTubeu to pogledalo. In da se pogovarjamo pač o teh naših skupnih stvarih, ki nas vse zanimajo. Jaz sem se odločil, da bom danes nekaj povedal o orfiškem odnosu do stvarnosti, do stvarstva, do duše, do narave. In najprej moram jasno povedati, kaj orfizem sploh je. Orfizem, beseda izhaja iz antične mitologije, Orfej. V grški mitologiji je bil pač junak, ki je tako lepo igral na liro, da so ga poslušali ne samo ljudje, ampak tudi živali z največjim veseljem in so bogovi. Prinašal je na zemljo glasbo nebes, to se pravi bil povezovalno bitje, povezovalna entiteta med nebesom in zemljo. To se pravi nekako med duhovnim svetom in materialnim svetom tudi. Ta pojem orfizma je nastal v antični kulturi, ko znanost, umetnost in duhovnost še niso bili ločeni med sabo, ampak so bili nekak del nekakšne iste filozofije. Tako da danes orfizem pomeni spoj, trojedinost med znanostjo in umetnostjo in duhovnostjo. Gre za pač ta celovit holističen pogled na svet. V antiki je bilo tako, recimo v tistem času je živel na primer Pitagora, ki je postavil prva načela znanosti. Povezal je umetnost z znanostjo. Odkril je, da neko matematično pravilo med dolžino in
in nategom strune, obremenitvijo strune na glasbilih in višino tona. Recimo, ugotovil je, da je višina tona sorazmerna s kvadratnim korenom uteži, ki jo je obesil na neko jekleno železno struno. To je bil prvi matematično zapisan naravni zakon. No, to je, kot vsi veste, verjetno Pitagora se je tudi intenzivno ukvarjal z umetnostjo in z duhovnostjo in je bilo za njega, tako kot za večino filozofov v tistem času, je bilo to skupno ustvarjalno polje. Tak način ustvarjanja je zdržal dolg časa, vse nekje do renesanse. Vemo za Leonarda, recimo, ki je bil pač hkrati slikar in izumitelj, znanstvenik tudi v nekem smislu. Ampak potem po obdobju renesanse ta polja človeške ustvarjalnosti začela počasi med sabo cepiti. To zato, ker po renesansi je znanost postala tako močna, je začela govoriti tako specializirane jezike, matematične jezike, da umetniki in filozofi tega niso več razumeli. Newton v 17. stoletju, drugi polovici 17. stoletja, je sicer še napisal knjigo, ki je dal naslov, to je bila prelomna knjiga, ki je vplivala na 200 let razvoja znanosti. Naslov je bil Matematični principi naravne filozofije. Zaprav ni govoril o znanosti, ni govoril o fiziki, ampak o naravni filozofiji. Ampak potem počasi je pa, to se začelo zmeraj bolj cepati, so bili potem sicer še revivali tudi v 19. stoletju. Recimo en takih je bil slavni Nikola Tesla, ki je imel velik, zelo močan odnos do umetnosti, je znal na pamet dolga besedila, ki jih lahko ure in ure v originalnih jezikih pripovedoval. In iz tega je črpal potem navdih za svoja odkritja. Popolnoma jasno je, da Nikola Tesla ne prišel do svojih odkritij, če se ne bi zanimal za duhovni in umetniški vidik realnosti. Tudi vsi drugi taki veliki znanstveniki, izumitelji, so bili v močnem stiku z umetnostjo in duhovnostjo. Recimo Einstein, vemo, je igral na violino celo življenje. Schrödinger, eden glavnih kvantnih fizikov, je v tistem obdobju, ko je prihajal do tistih najglobljih znanstvenih odkritij, Schrödingerove enačbe recimo, se je umaknil v neko švicarsko vasico v samoto, sabo je imel pa en zaboj knjig, polovica teh knjig je bila duhovna literatura, recimo indijske upanišade in tako naprej. Tako da to, kar je zdaj postala znanost, je v bistvu nekako zmotna predstava. Zdaj znanost je v takem smislu, kot je bila v tistem času, ko je res ustvarjala neka nova prelomna odkritja, ki so služila v dobro ljudem. Te znanosti praktično ni več. Hčerka znanosti je tehnologija. In zdaj pač se nekako hvalimo s tehnološkimi odkritji, ki jih je treba občudovati. Ne bom rekel, da niso vredno občudovane, recimo to, da sta dve vesoljski sondi, ki sta bili že pred približno 50 leti izstreljeni in z neznansko hitrostjo potujeta iz središča osončja, strani za osončje, z eno imamo še zmerno radijski stik, obe so prileteli že ven iz območja osončja in sta tako daleč, da radijski signal, pač, ki potuje s hitrostjo svetlobe, do nas potuje približno 3/4 dneva. To si lahko predstavljate, kakšne neznanske razdalje, to iz Lune pride signal v eni sekundi. Tako da pač to so neverjetna nekako sposobnosti človeškega uma, ampak je tako vprašanje, a smo zgubili ravnovesje. Ne pač podarjamo te stvari in zmeraj bolj se te stvari spreminjajo v nekakšno religijo. Znanost se spreminja v religijo našega časa, zakaj to podarjajo te velike uspehe? Zato, ker vsi ti, ki razvijajo te stvari, potrebujejo ogromne denarje za nadaljne razvoje in morajo ustvarjati vzdušje,
da bo znanost rešila vse probleme. Oziroma, če se izražim še hujše, da bo tehnologija rešila vse probleme. No, zdaj smo prišli do točke, da postaje zmerno bolj očitno, da tehnologija ne bo rešila vseh problemov. Mislim, da je bil danes že Elon Musk omenjen, ki je popolnoma zgubil stik z realnostjo. Pač on govori o tem, da bo do leta 2050 en milijon ljudi preselil na Mars in tako naprej in tako naprej. No, dajmo nekako v bolj zdravo območje razmišljanja stopiti. Rekel sem, da znanost, če nima stalnega stika z umetnostjo in duhovnostjo, potem zgubi trdna tla pod sabo in se začne spreminjati v religijo, ampak to je nekaj, vsaka religija, ki pa zgubi stik s celovitostjo sveta, se spremeni v nazadnjaško religioznost. Recimo in tak, če pogledamo na področje religije, pogledamo recimo, kaj se v Iranu danes dogaja. Vsi vemo za te množične proteste, ki jih je sprožila pač smrt mlade študentke tam in pač iranska vlada pač se sklicuje na zelo nazadnjaške predstave o tem, kako naj ljudje živijo in kaj bo nekako življenje ljudi na zdrav način uravnavalo. Čeprav kljub temu, da realnost kaže popolnoma drugačno sliko. Ni treba iti ravno Iran, se v vseh religijah opazimo podobne probleme, tudi v krščanstvu, na žalost. Čeprav nikakor nočem reči, da je to bistvo krščanstva. Posod imamo ogromno čudovitih ljudi. Govorim predvsem o ljudeh, ki se hočejo polastiti mišljenja drugih ljudi. Zaprav vrhovi nekih hierarhij. Te so problemi. Podobne situacije imamo zdaj v znanosti. Tudi recimo inštitucija Nobelovih nagrad je zmeraj večji problem, ker se potem sklicujemo na neke avtoritete, ki naj bi bile nekak model za to, kako naj se znanost razvija. Ampak tako kot smo danes že neštetokrat tukaj v tem Zoomu povedali, vse tiste stvari, ki so res prelomne, ki res nekako odstirajo nova obzorja, da se nam bo nekako nov svet, nove rešitve odpire, te stvari se rojevajo na margini, na obrobju. Ne v tisti v svojo žarometo, tam, kjer je pozornost največja. No, zdaj pa recimo, kakšno vlogo ima pa umetnost tukaj, v tem orfiškem gledanju na svet. Umetnost pač ima sicer iste korenine kot znanost. Sicer je neko drevo, ki raste iz istih korenin kot znanost, ima pa malo drugačne metode. Ker so korenine iste, to bom še povedal, korenine so iste, zaradi tega je tem bolj potrebno, da te korenine skrbno zalivamo. In šele, če jih skrbno zalivamo, razumemo, da znanost in umetnost in duhovnost vse raste iz istih korenin. Umetnost, jasno, nekako ima malo drugačne metode, malo drugačen pristop na znanost. Ker znanost, če sam to še nakratko povem, je že nekje v antiki prisvojila princip, ki ga je potem zdaj v zadnjem času bolj natančno razdelal Popper, Karl Popper. Znanost je tisti prikaz realnosti, ki se ga da testirati, ki ga lahko preizkušaš z nekim eksperimentom. In ta eksperiment mora biti tak, znanost mora ponuditi tako možnost preizkusa, da če nekaj ni res, da se lahko pokaže, da to ni res. Zaprav znanost lahko pokaže to samo potem, če razdeli realnost, celovitost sveta na posamezne koščke, ker celovitosti enostavno ne moreš na tak racionalen način opisati. Zato znanost potrebuje racionalne jezike, da preizkuša, kaj je res in kaj ni res. In če ni možnosti, da lahko nekaj ovržeš, če ni res, potem to ni znanost. Ne bom rekel, da je to nekaj slabega, lahko je umetnost, lahko je duhovnost, lahko je nekaj čudovitega, ampak znanost pač potrebuje te omejitve, te omejitve na posamezne izseke
celovitosti, zato da lahko napreduje, ne? Da lahko preverja, kaj je resnica in kaj je resnica v odnosu, kot znanost pomuje resnica. Ne? Na ta način je lahko znanost koristna, če je stalno v stiku tudi z presežnostjo. Ampak znotraj znanosti se pa ta predvidi. Jasno, a ne, da če rečemo, da je to nekaj splošnega, potem je to nevaren pogled. Zaradi tega mora znanost ves čas ostajati v stiku s celovito realnostjo, prav tudi z umetnostjo in z duhovnostjo in mora spoštovati orfiški vidik realnosti. To se pravi, da vse raste in umetnost in duhovnost in znanost iz istih korenin človeškega duha. Umetnost jasno ima drugačen pristop, ne, bolj celovita, dopušča mnogo več pomenskost in zaradi tega dopušča vsakemu posamezniku, da skozi svojo lastno intimno izkušnjo raziskuje neke presežne svetove. V umetnosti je veliko več dovoljeno kot v znanosti. Zaradi tega, ker umetnost ni tako trdno pritrjena na ta pravila resnice, zaradi tega umetnost lahko seže dlje, jasno pa, da so tudi v umetnosti neki kriteriji. In eden pomembni kriterij umetnosti je etika. Skozi umetnost etika potem stopa tudi v znanost in skozi duhovnost etika stopa v znanost in v umetnost. V sodobnem času je etika izredno zanemarjena, ravno zaradi tega, ker se je znanost nekako zaprla preveč v svoje lastno kreativno polje. Podarja pač tisto religioznost, ko nam skozi medije, ko prikazujejo neke nove dosežke znanosti, zmeraj nam prikažejo kakšne slike nekih čudovitih laboratorijev ali pa kakšnih izjemno velikih kompleksnih znanstvenih postavitev, recimo projekt ITER v Južni Franciji, to se pravi ta bodoči fuzijski reaktor, ki je neverjetno kompleksna struktura in tako naprej. Ne? In jasno, take strukture, taki razvoj potrebuje ogromno denarja in zaradi tega treba delati reklamo in ustvarjati vzdušje religije. Ampak vrnimo se zdaj k bistvenemu. Torej umetnost nekako sicer je v stalnem stiku znanosti, se lahko zelo oplemeniti, če pošteva tudi nekatere znanstvene načele, se pravi spoštovanje resnice na svoj način, na svoj lastni način. Ne na tak način, kot je to v znanosti, ampak resnica v umetnost stopa skozi etiko. Skozi tiste osnovne etične principe, da vse, kar delamo, mora biti ne samo za nas dobro, ampak za dobro vseh biti. V zahodni civilizaciji so se te stvari precej začeli zgubljati. Ravno zaradi problema kapitalizma, ki smo ga danes že večkrat omenjali, ker kapitalizem na žalost v taki obliki, kot je danes, to ni ekonomija, ampak je hrematizem, kot kar Gržan to imenuje. To se pravi, to je neka ekonomija, ki ne temelji na skrbi za naše skupno dobro, ampak temelji na grabežljivosti, da se posamezniki čim več nagrablja. V 18. stoletju je pač David Hume v Angliji, to je bila doba angliškega empirizma v filozofiji, je postavil kriterij, pač, da to je ta angliški filozof empirični, kriterij, da je pohlep najboljše človeško čustvo, najbolj pozitivno človeško čustvo, ker vodi k napredku, k tehnološkim napredku, k izumom, k izboljšavam človeškega življenja. 200 let je to na nek način delovalo. Ne, smo res ogromno, od takrat je materialna civilizacija napredovala, pa če pomislimo na vse mehanske zadeve od motorjev z notranjim izgorevanjem, avtomobilov do elektrike, elektronike, zdaj računalnikov, telefonov in tako naprej. Sam krivulje, ki prikazujejo na abscisi materialno blagostanje, na ordinati pa srečo ljudi, kažejo, da smo zdaj že čez maksimum čez prišli. Če še naprej
večno materialno blagostanje se sreča že začenja manjšati. Zahodna civilizacija je že čez ta maksimum čez prišla in pač tako kot danes vsi tukaj pozarjamo, moramo iskati neke druge nove rešitve, to se pravi out of the box, moramo izstopiti z miselne škatle, ki nas je zadnja desetletja tako močno zmeraj bolj utesnjevala. Tako da umetnost je tista, ki nekako bolj daljnosežno prikaže, v katero smer gremo. Trenutni problemi sedanjosti, jih veliko boljše razumemo skozi razne umetniške predstavitve, kot pa skozi razne znanstvena sporočila. Nekaj znanstvena sporočila so zmeraj bolj zavajajoča, služijo znanstveni religiji. Umetnost je nekako bolj svobodna, bolj odprta, zaradi tega, ker dopušča mnogo pomenskost in zaradi tega nekako lahko vsak svobodno sodeluje pri soustvarjanju teh novih pomenov z drugimi ljudmi. In če gledamo skozi očala etike, te stvari, potem lahko sodimo, kjer stvari so smiselne in katere niso smiselne. Tako da se v polju umetnosti veliko lažje lahko potem orientiramo. Zdaj, še duhovnost. Ne? A duhovnost nekaj tretjega, nekaj ločenega od znanosti in umetnosti? Ne, ni. Ker duhovnost je pa v bistvu je pa še en korak naprej od umetnosti, ne pa še bolj nekako splošna, še bolj celovita. To so pa tiste najgloblje korenine, iz katere nekako se prebuja človeška zavest, ki oživlja, osvetljuje vse, kar je v vesolju in v čemer delujemo. Pač zdaj ne govorimo o tisti duhovnosti, ki je neka nazadnaška religioznost, niti približno ne, to ni duhovnost. Ne. Duhovnost je v bistvu nekaj zmerem svežega, zmerem nekako raziskujemo, se sprašujemo. Moramo imeti stik pravzaprav s tisto ustvarjalno praznino, ne? Ker čim duhovno polje napolnamo z nekimi doktrinami, potem smo že v okviru nekih principov, nekih struktur in se že omejujemo potem s tem. Tista najgloblja duhovnost je v tistem polju, ker se res odpira v popolno celoto, ne, v tudi popolno presežnost, se pravi, da v izvoru ni nobene oblike in iz tega polja, ker še ni nobenih oblik, lahko jasno zremo vse manifestirane oblike. Tako da vidimo, kako znanost in umetnost iz istih korenin rastete. Torej, to je torej ta orfejski odnos do sveta, tudi do naše lastne ustvarjalnosti. In skozi orfejski odnos do sveta veliko lažje nekako lahko zremo tudi, kako naj mi sami delujemo. Ker zdaj, kot pač vsi danes o tem govorimo, vemo, da so problemi pač sega ven iz teh struktur, ki jih pač prevladujoči mediji danes podarijo. Se pravi, treba biti zelo ustvarjalni in treba znati stopiti iz miselnih škatel. In to pomeni, da moramo imeti pogum, ne srčnost in pogum, da se upamo stopiti v nekaj popolnoma novega. To pomeni, ne, da moramo tudi marsikaj riskirati, ne, se marsičemu odpovedati, ker to smo danes že veliko slišali in je to neznansko res, da pač se moramo marsičemu odpovedati, se moramo predvsem pohlep odpovedati, želi po materialnem blagostanju, če je potrebno. Ne govorimo o tem, da moramo živeti kot reveži, ampak da z tem, kar imamo, upravljamo v dobrobit skupnosti. In na ta način potem lahko potem delujemo tako, da odpiramo svojo dejavnost v tisto širše polje, ki da lahko uzremo, kje so resnični problemi, da se znamo soočiti s temi problemi
da se znamo to čemu odpovedati, ne, ko vidimo recimo, da marsičesa ne potrebujemo in da se usredotočimo na tisto, kar res verjamemo, da nas bo peljalo naprej, ne samo tako do naslednjega leta, ampak tukaj gre za stoletja, ne, ker v tem času, v tem obdobju smo res v ostrem grlu, na nekem prehodu, v katerem se odločamo o naslednjih stoletjih, če ne v tisočletju. Tako da, zato da pa lahko vidimo, tako daleč naprej moramo biti pa notranje izredno svobodni, ne smemo biti vezani na neke zelo trde določene strukture, ki nam jih vseljujejo pač množična občila. Moramo nekako najti notranji pogum, tisto srčnost, da se odločimo, da delamo tisto, kar res verjamemo, z neko ljubeznjo do vseh ljudi, do vseh biti, ne samo ljudi, ampak do vseh biti, do narave, do zemlje. In na ta način lahko potem najdemo svoje lastno polje delovanja, v katerem verjamemo, da lahko prispevamo, dolgoročno prispevamo vsem drugim. Tako jaz mislim, da mi, ki smo danes večer tukaj, ne, verjetno vsak od nas čuti, kje lahko deluje, kaj lahko prispeva, pač marsikdo od nas to že dela. Tako da želim vsem, da nekako se povežemo v tem skupnem prizadevanju in da verjamemo v to, da bomo pač to našo civilizacijo povedli v neko tako stanje, ko bo na srečen način preživela naša neke nove načine življenja. Hvala. Genialno podajanje globljih znanj, večina med nami si to približno predstavljamo, tako kot Andrej natančno proučuje na ravneh, ki so vzročne za materijo. Andrej, vedno inspiriraš in odpreš percepcijo poslušalcev in gledalcev publike, res odpiraš percepcijo. Upam, da se kmalo oglasiš tudi na Krasu, da utrdimo vezi. Hvala. Hvala, Andrej, tudi v mojem imenu za ta pogled v polje znanosti, ki moram reči, ja, včasih deluje kar malo strašljivo, ker toliko nekega strahu spoštovanja zahteva od nas in je fajn, da te maske padajo, no? Ja, in da si nas spomnil na pogum, absolutno. Pogum moramo imeti za to, da ustvarimo to novo življenje, ki si ga želimo. Zdaj pa bomo prisluhnili Karlu Gržanu s prispevkom Ko umira stari svet in se rojeva novi. Pozdravljam v času, ko se zdi, da je tema zmagovita, ampak vemo, ne, za samo na vide se sonce, kakor za tri dni ustavi, kakor da je v grobu, ampak samo zato, da potem ostane z novo močjo. Tako se zdi tudi naš čas, civilizacijski čas, kakor da smo zašli v neko, bi rekel, slepo ulico, neko temo, ampak to se samo zdi. Preden zopet se civilizacija prerodi, prebudi. Sam osebno sem optimist in v to prebujenje, to novo dobo, ta novi svet zelo, zelo verjamem. Nobena sprememba se ne dogodi brez krize, niti osebna, niti medosebna, niti družbena. In ta kriza, ki jo doživljamo, ki je res globoka, ki mnoge spravlja v strašno nelagodna čutenja in pa razmišljanja, je dejansko znamenka, da se rojeva, da se bo rodila novost. Sam primerjam ta čas zelo rad prehodu ljudstva skozi Rdeče morje. Na levi in desni so bile stene voda, zadaj faraonova vojska, torej samo strašljiva situacija, ki bi lahko ljudstvo ohromila,
ampak ljudje so morali gledati že novi svet, so morali gledati naprej v novo deželo, v katero vstopajo. Strah ohromi, vemo, da nas strašijo z leve in z desne. Tu se spominjam še enega takega veliko svetopisemskega prizora, ne, ko Lot izpelje svojo družino iz Sodome in Gomore, je bilo naročeno, ne ozirajte se nazaj. Ne. Ampak Lotova žena se ozre in se spremeni v steber, solni steber, torej strah ohromi. Ne. In zato je bilo vedno orožje manipulantov strašenje in oznanjanje nekakšne brezizhodnosti oziroma izhod je bil vedno podtaknjen s strani manipulantov za to strašenje. Ne spodbuda, ne prebujanje upanja, ampak strašenje in potem podtikanje edinih možnih rešitev, ki so pa edine dopustne rešitve za tiste, ki imajo z človeštvom svoje načrte. Iluzorno je, ne, da s toliko množico ne bi imeli načrtov. Ne. Ampak pustimo to, kaj je pomembno v tem prehodu, ki ga doživljamo. Sam mislim, da sta pomembni bistveni dve stvari. Na eni strani ozaveščanje manipulativnih prijemov. Mi preprosto moramo ozavestiti, kje vse so nas na nek način uklenili v manipulacijo, da je sedaj manipulacija samo po sebi umevna. Kot je za nekega kužaka, ki je bil priklenjen na verigo od malega, samo umevno, da je pač njegov svet v dosegu verige. Po drugi strani, ko ozaveščamo te manipulacije in jih na nek način tudi ironiziramo, ne, tisti, ki manipulirajo, potem zelo želijo, da bi mi samo gledali na te manipulacije, pa govorili samo o teh manipulacijah, pa samo šimfali. Ne. Ti bi uvidiš manipulacijo, jo ironiziraš in potem takoj kreiraš novost, ne, prebujeno človečnost, tisto alternativo, ki je po meri poglobljene človečnosti. Ne. Mene predvsem zanimajo v zadnjem obdobju manipulacije, ki so spravile ljudi dejansko v hipnotično stanje, da so ljudje, tudi veliko izobraženi ljudje, preprosto predali uporabo lastnega razuma nekim avtoritetam, ki so lahko tudi očitno lažne avtoritete, nezaupanja vredne avtoritete, ampak so kar hipnotično predali svoj razum v to, da nekdo drug misli namesto njih. Ne. Torej, nekdo misli, kako naj jaz mislim in jaz to slepo to svoj misel predam, čeprav je očitno, da gre v ozadju za nečedne posle oziroma nečedno manipulacijo. Prav s tem vprašanjem sem se ukvarjal, kako je možno to hipnotično stanje, ta predaja osebnega razmisleka nekomu, ki potem misli namesto mene in je pravilno, če mislim potem jaz, kot misli on. Ne. Torej, v bistvu gre za izgubo dostojanstva človeka kot razumnega bitja, da o svobodi potem niti ne govorimo. Vsaka manipulacija, če želi biti uspešna, je dolgo načrtovana in dolgo upeljevana. In sicer zato, da človek manipulativni prijem, manipulacijo preprosto po osebi, bo postane manipulacija samo po sebi umevna. In ko sem razmišljal, kako so nas spravili v odklop osebnega razmisleka in priklop nekoga, ki misli sedaj namesto mene in je samo povzamem njegovo misel, sem tukaj videl dejansko manipulacijo v konceptu izobraževanja. Gre preprosto tako, ne, pred tebe postavijo patra, on ti pove, kaj je res, ne, in to celo v Bogu, ne, ki je presežna resničnost, ampak on ti pove in ti da vprašanje in odgovore, seveda odgovore, ki jih ti ponoviš in potem lahko greš birmi. Vem, ni povsod tako, ampak recimo gre za nek precej tudi dolgo časa uveljavljen koncept.
V šoli pa je tako, pred tebe postavijo avtoriteto in ti petko dobiš, če pravilno ponoviš. Nekomu se to sploh ne zdi sporno, ampak če se vzemo sam malce nazaj, v tisti čas srednjega veka, ki mu sicer rečemo, da je bil mračen čas srednjega veka, kako je potekalo takrat izobraževanje? Ali pa če pogledamo recimo znanstvenika, to celo z področja teologije tistega časa, ne, najbolj izpostavljenega, sedaj najbolj cenjenega, to je sveti Tomaš Akvinski. Če beremo njegova dela v originalu, kaj preberemo? Tomaš Akvinski napiše, pred razpravo napiše takole, zdi se. In potem v dveh, treh stavkih na nek način osvetli smer, v katero želi razmišljati. Zdi se, ne resnica je, zdi se. In takoj pod zdi se in tista dva, tri stavka napiše, proti temu pa govorijo sledeča dejstva. In potem zelo pošteno navede, kaj pa je proti argument temu, kar tisti smer, v kateri želi on razpravljati. In potem teče razprava v tehtanju argumentov. Če danes berete, oziroma berete, kaj pišejo drugi o Tomažu Akvinskem, oziroma kako se uči na teološki fakulteti o Tomažu Akvinskem, Tomaš Akvinski je rekel, to in to, torej to je resnica. Ne, Tomaš Akvinski je postavil samo tezo. On je rekel, zdi se, proti temu govorijo sledeča dejstva, igral je na odprte karte. Pokazal je odprte karte in tudi profesor v tako imenovanem času, mračnem času srednjega veka je predaval na ta način. Razpravljati želim v tej pa tej smeri, to da proti temu govorijo ta in ta dejstva in potem je dejansko razpravljal oziroma je ponujal material za razmislek študentom. In na koncu vsake ure je kaj sledila? Sledila je disputacija. Je bila pa ognjevita razprava, v kateri so dejansko študentje soočali svoje nadaljne uvide. Ne, da bi ponovili, kar je profesor govoril, ampak so govorili o tem, o področjih, v katerem je profesor na ta način zdi se in proti temu govorijo sledeča dejstva, jim je odprl smer razmišljanja. Ta razprava je bila seveda ognjevita, ker so bile, to je bilo pač mladostniška burnost, ki je odsevala tudi v razpravi, ampak ni bila ta razprava med študenti v smeru, jaz imam prav, ti ne, ampak so govorili, moja spoznavna resničnost je. In so soočali raznolikost uvidov, zato da so vsi skupaj rasli v nadaljne spoznanje. Nas pa so naučili, kaj ujeli so nas v koncept resnice. Ne? Določene stvari so dejstva, ampak se veste, v kateri smeri, o čem, kaj želimo svetliti. Ne? Torej, resnica. Jaz imam resnico, če imam jaz resnico, ti nimaš resnice. Ne? To pomeni, da postane resnica religiozni, ideološki pojem za medsebojno izključevanje. Namesto, da bi imeli koncept osvetljevanja, sodelovanja, nadgrajevanja, po zaslugi raznolikih misli. Ne. Kakšna past, ki se nam zdi vse popolnoma samoumevna, da imam jaz prav, ti pa ne. To je koncept polarizacije, to je koncept dvobojevanja. In če bomo želeli preiti nazaj k medsebojnemu osvetljevanju, dopolnjevanju, bomo morali dejansko ideološki pojem resnice opustiti in prevzeti govorenje na nivoju osebnih spoznavnih resničnosti. Ker pa, ko govorim pa jaz o mojem osebnem spoznanju, tebe ne ogrožam. Ker tudi pričakujem, da mi boš ti povedal svojo osebno spoznavno resničnost, ker želim v svojih uvidih rasti, ker želim miselne oprijeme, ki sem jih imel do sedaj, dejansko preraščati. To je tako, kot ko plezaš na goro, dejansko, imaš ti določen oprijem, ki je takrat zate resnična varnost, ne? Ampak to je trenutna resnična varnost, kot je določen uvid, samo trenutno moje osebno spoznavno resničnost in kot v gorah že takoj sega pogled k nadaljnemu oprijemu,
Tako dejansko moramo tudi mi rasti in preraščati svoje dosedanje uvide. To pa pomeni, da se moramo osvoboditi tega manipulativne okovanosti v resnice. Ne? Govorimo raje o osebnih spoznavnih resničnostih in v enem silnem hotenju, da iz te ujetosti dejansko prerastemo v nadaljne horizonte uvidov, ki nam bodo dani po konceptu sodelovanja in pa dopolnjevanja. Če je bil ta recimo, srednji vek mračen, ne, glede pedagogike, kakšen je potem naš svet. Če je bil takrat mrak, sami presodite koncept poučevanja, ne, in kako ti potem spet zapeče misel v utirjenost. Ne. Naša civilizacija se je utirila, se je zakopala v blato. Ne. In utirjeni ljudje bodo samo ponavljeni in še globlje zakopavali našo civilizacijo. Dejansko mi si moramo pomagati k izhodu z medsebojnim, z dejansko zapustitvijo sedaj bi rekel te dogmatične, religiozne, manipulativne resnice in se osvobajati si bomo pa samo tako, če si bomo osvetljevali raznolikost in si bomo tudi pomagali s pomočjo alternativ, to so lahko tudi te stare civilizacije, bi rekel, dobra miselna izhodišča, ker če ti bereš sedaj knjigo nekega, ne vseh, ampak nekaterih sodobnih filozofov, potem te želi on prepričati, zakaj njegova misel dejansko pravilna. Ampak pravilno je, da ti razmišljaš naprej, ne? Ne pa, da potem slepo pripadaš kot neki religiji določeni filozofski smeri. Filozofija ne sme biti, ne sme imeti religioznih konceptov, ampak ja, če ti bereš starega filozofa, ti za eno mislijo, da misli za cel dan. Če pa prebereš knjigo enega sodobnega, nekaterih sodobnih filozofov, ki pa da misliti, kako naj bi ti mislil, torej tako kot on. Ampak pustimo to, ne. Če gremo še nazaj, ne, da malce osvetlimo to manipulacijo, zaradi katere so mnogi, tudi visoko izobraženi, da padli bi hipnotično stanje klanjanje avtoritetam brez uporabe lastnega razmisleka. Ne. Če gremo naprimer na atensko šolo, kako je bilo v atenski šoli? V atenski šoli je bilo tako, da je učitelj podal učencem samo temeljna spoznanja. Bog ne daj, da preveč. Kajti z preveliko zgoščenostjo podatkov mi ustvarimo možgansko brozgo, oziroma zapolnimo tisti miselni prostor kreativnosti, ki ga mora imeti učenec. Ne? Bom osvetljil primer, sem bil v Šmarski knjižnici povabljen na predavanja in ker sem prišel predčasno, sem šel v čitalnico in tam v čitalnici je neka deklica, 8., 9. Razred, ne vem, na glas, ker sva bila sama, ponavljala slov iz slovenščine. Osebno sem doktoriral s slovenske književnosti in ko sem poslušal tisto deklico, ne, kdaj se je rodil pesnik, pisatelj, kdaj je umrl, kaj je napisal. Ogromno število, bi rekel, podatkov, s kateri so je zapacali miselni prostor, sem ugotovil, da kljub doktoratu iz področja slovenske književnosti ne bi naredil s pozitivno slovenščino v tistem 7. ali z tem znanjem, ki ga imam v 7. ali 8. razredu. Ampak jaz si nočem zapacati možek z nepotrebnimi informacijami. Kajti misel mora dejansko lahko, je lahko kreativna, če ima tudi miselni prostor. In to so vedeli v atenski šoli. Zato je podal učitelj učencem samo temeljna spoznanja in potem so se učenci sprehajali za učitelja po stebrniku, torej hodniku za stebri in arhitektura stebrnika se je cenila glede na umestni horizont med stebri. Ne? Stebri so simbolno predstavljali temeljna znanja, ampak med temi stebri, temeljnim znanjem, je bil pa odprt miselni prostor. In učitelj je zastavljal vprašanja tako, da je na podlagi podanih uvidov lahko učenec mislil naprej, da ga dejansko
provociral k kreativnemu razmišljanju, k temu, da je učenec mislil naprej. Torej, kot se je cenila arhitektura Stebrnika po mestnem prostoru, tako se je cenil takrat profesor, ki je zmogel, znal, hotel zastavljati takšna vprašanja, kar je bilo ne hotel, bilo je potrebno, ne, ker je bila to vrednotenje profesorja, učitelja, ki je zastavljal taka vprašanja, ne da bi učenec ponovil, kar mu je on rekel, ampak da bi na podlagi tega lahko mislil učenec naprej. Ne. Ne smo šli od mračnega srednjega veka še globlje, ne, in potem pomislimo na naše pedagoške procese, na naš način poučevanja, pristopanja, trpanja, brez številnih podatkov, s premajhno kreacijo. Moj znanec, ki je profesor na elitni gimnaziji, pri pouku slovenščine zastavil vprašanje, ob nekem pisatelju, ob nekem njegovem delu je zastavil vprašanje, kaj pa vi mislite, ne? In nihče ni dvignil roke. In ker je ustrajal pri vprašanju, kaj pa vi mislite, dijake, ne? Je končno nekdo dvignil roko in vprašal, gospod profesor, kaj pa je pravilno, ne? To je pokazatelj, ne? Kam smo zašli, kako potem tudi izobraženci iz elitnih šol dejansko padejo v hipnotično stanje, v katerem dovolijo, da nekdo misli v njihovi glavi z njihovimi mislimi. Torej, z njim tujimi mislimi, torej posvojijo drugo misel kot lastno misel, brez umestnega premisleka. Nam pa je bil, veste, dan tale zgornji štuk, preprosto zato ta osebni računalnik, ne da drugi vnašajo v naš razum svoje programe, po katerih mi delujemo, to je na nek način, že bi rekel, pedagoška transhumanizacija, ne, robotizacija, ampak da mi terjemo raznolikost podatkov, pestrost podatkov in potem kreativno razmišljamo svojo glavo in drug drugemu osvetljujemo svoje osebne spoznavne resničnosti, zato da bomo lahko dejansko v dopolnjevanju dosegali višje nivoje uvidov, spoznanj, predvsem za našo civilizacijo, ki očitno prehaja v novo razsežnost, kajti staro umira, stari svet umira in rojeva se novi svet. In bi vam rad za konec povedal eno tako lepo izkustvo, ki sem ga imel. Bil je 28. avgust, nedelja popoldne, ko so me povabili v Braslovče na eno takšno srečanje. In ko sem čakal na besedo, je prišla mimo ena družinica, mamica, ati in pa cinko. Zvedel sem kasneje, da je star 7 let in mamica mi je rekla, da bi mi rad ta otrok nekaj povedal. Ne. Sem rekel, ja, kako ti je pa ime? In on je rekel, jaz sem pa Gabriel. On je kar zdrzno, ne. Spomnil sem se tako, nadanger Gabriel, oznani Mariji, da se bo po njej začela novost, da se bo po njej rodil nov svet, da bo staro prešlo in nastalo novo. Redko dare se daj takšno ime starši otrokom. Sem rekel, ja, Gabriel, kaj bi mi pa ti rad povedal? Bi rekel, in mi je rekel, rad bi ti povedal, da sem Jezusov prijatelj. In me je garno, sem rekel, se veš, se jaz sem tudi. In potem je rekla, mami, sem, no, daj pa povej še tisto. In potem je postalo dečko nerodno in ni povedal, ampak je mamica povedala, da pred kakšnim letom sami presodite, če si lahko to otrok izmisli. In pred kakšnim letom, torej, ko je bil star 6 let, je nekega dne pritekel ves prevzeti in rekel, mami, meni je pa Jezus povedal, da stari svet umira in da se rojeva novi svet. In mi je rekel, naj se čist nič ne bojimo. Zdaj, to je ni koncept manipulacije. Naj se ne bojimo. In bil sem tako prevzet ob tem njegovem pripovedovanju, da sem to potem povedal tudi z branjem. Ko sem končal, je pritekel k meni ta Gabriel in mi je prinesel na take palčke, prinesel balonček. In ko mi ga je izročil, je balonček počel. In sem videl, da je dečko v zadregi.
In sem, da bi ga rešil, sem dvignil tisto palčko s počenim balončkom in sem rekel, poglejte ljudje, tako umira stari svet. In potem Gabriel tekel k mamici patju in se vrnil z novim balončkom in ga dvignil in je rekel, in tako se rojeva novi svet. Novi svet se rojeva. Trenutno se samo zdi tema v popolni zmagovitosti, ampak sami vemo, že prav kmalu se bo pokazala moč vzhajajočega sonca. Vedno močnejša bo. In tako sem prepričan, da bo tudi po kreaciji, po prebujanju vsakega izmed vas, prebujanju novosti, ozaveščanju novosti, zrasel novi svet, se bo prebudil novi svet. Pravijo, da ima misel silno energijo, zato nam hoče ustaviti misel. En manipulativni način sem vam opisal, tudi z zastrašenjem nam želijo ustaviti misel, z prikazom brezizhodnosti, da nimamo druge možnosti, kot edino za njih dopustno, torej pravijo možno resničnost. To je koncept manipulacije, ki je v znamenju poraza. Kajti tudi zakon sintropije, ki ga je dokazal naš Andrej Detel, govori, ja, lahko gre neka zadeva v neko smer, entropija v smer navidezne zmagovitosti, ampak deluje. No, je to dokazal v kozmosu, ki ga Einstein poimenuje celo ljubezen, kozmični zakon ljubezni, sintropije, ki to, bi rekel, entropijo, ta smer v kaos, smer teme, ustavi in prebudi se novost. Ja, skozi krizo naša civilizacija usiha. Milost je živeti v tem obdobju, milost je biti priča temu obdobju, milostno je v svojih mislih kreirati novo človečnost. Po eni strani ozavetiti manipulativni prijem, enega samo sem prikazal, po drugi strani pa takoj že kreirati novost. In stare civilizacije, tudi stare civilizacije, so nam lahko tukaj v pomoč. Predvsem pa medsebojno osvetljevanje, ta povezovanje v skupni cilj prebojene človečnosti. O tem sem pisal tudi delno v tej knjigi Kakor na nebu, tako na zemlji, zvezdne poti. Rečeno mi je bilo, naj knjigo predstavim, lani sem jo bojda napovedal, sedaj tukaj šla je v založbi Sanje. To je sad 18-letnega raziskovanja področja med Savinjo in Sotlo, ki je na globalni ravni Orionov pas, ker pa je Orionov pas tičišče med nebesnim in zemeljskim, so v njega kot minimundus umestili ozvezdja v mitološkem odnosu, v sporočilnem odnosu. In v tej knjigi ob tekstu, ki je minimalističen, ker je to knjiga pred knjigo, je prikazano lokacije, zemeljsko lokacije več kot 60 ozvezdi. Posebej zanimiv pa je vsaj zame tisti del, ki govori o Parsifalu, torej enemu izmed vitezov kralja Arturja okrogle mize, ki je našel sveti gral. Kaj je počel prav v okolici na Štajerskem? To je tako imenovano štajersko vprašanje, ponujam kot eno zanimivo tezo tudi v tej knjigi. To ne bo dovolj, zvezde so naznanile rojstvo nove civilizacije pred 2000 let, v rojstvo Jezusa Kristusa. Naj to je zvezde, ne, prebudijo novost tudi v našem času. Ne pa pozabiti, da je zvezda vsak izmed nas, da je prerojevalna misel, sveža misel, človekoljubna misel, dejansko tista svetla točka, tisto zvezda, ki naj prebudi naš stari čas, stari svet, tisto novost, novi svet, ki ga verjamem, vsi čakamo in smo vsak izmed nas, da se bo rodil, prebudil tudi priložnost, ki je žlahna kot priložnost, obenem pa zaradi bodoče prebojene človečnosti tudi naloga. Lepe praznike vam želim in vse dobro.
sami lahko začutimo, kako se nas tako sporočilo Karla Gržana dotakne kot navdih in blagoslov spodbude, da nadaljujemo naprej, kar smo si skupaj zastavili za preobrazbo. Karel je svetilnik v temi in se veselimo novih impulzov, ki jih podarja s svojimi knjigami in pobudami. Hvala. Ja, jaz se tudi pridružujem zahvali in sploh vsem vam, da lahko skupaj delimo te osebne spoznavne resničnosti, kot pravi Karel na današnjem srečanju. Naslednja se bo s prispevkom Bližnica iz začaranega kroga do osebne preobrazbe predstavila Anja Horvat Jeromel. Ja, živjo, lep pozdrav tudi z moje strani. Res je lepo biti v družbi somišljenikov, noro, kako velik lahko en človek doseže, če sledi svoji duši, kakor nam kažejo današnji govorci. In moje poslanstvo je nekako pomagati posameznikom, da naredijo osebno preobrazbo k svojim sanjam oziroma na poti do teh zvest ali pa do poslanstva. Zato se bomo zdaj dotaknili vsakega izmed nas, ker če nam je všeč ali pa ne, je to edina pot do kolektivne preobrazbe. In zdaj smo prišli iz zunanje preobrazbe in bomo šli malo v notranjo preobrazbo, tako da od tega predavanja naprej bo šel vsak od nas od znotraj navzven v preobrazbo. In kako idealen dan je danes prav na današnji dan in od tega trenutka naprej. Da začnemo kar malo manifestirati oziroma da se malo še dodatno povežemo, lahko napišete v chat, kakšne osebne preobrazbe bi si vsak izmed vas želel, da malo dialoga vzpostavimo. Zdaj, vse, kar so sogovorniki izrazili, da velja za zemljo, se lahko implementira tudi na človeka. In to pa zato, ker v bistvu so principi, o katerih vsi govorimo danes, celostni in veljajo tako za makro celoto, kakor mikro enoto, ki je pač vsak od nas. In preden začnem, bi pač vseeno rada še izrazila globok poklon in hvaležnost do organizatorjev in do mojih sogovornikov, ki me res navdihujejo v svojem izražanju topline, srčnosti, upanja, vere, veselja, optimizma, svobode, modrosti. In to so, si mislim, občutki, ki si jih zagotovo vsi želimo. In čist normalno je, da na nek način to iščemo v vzornikih, v gurujih, ampak kar bi rada danes spomnila, je, da imamo vsi to že v sebi in da imamo vsi svoj krog ljudi, svojih otrok, bližnjih, sodelavcev, strank, ki smo jim na nek način guruji, vzorniki in vsi se drug od drugega učimo, ker ne nazadnje je to človeška zakonitost, ki nas tudi povezuje. Tako da, zato nam je vsem dosegljiva ta naša želena preobrazba, da nas približa našim vizijam, vašim vizijam, dušne poti, če rečemo duhovno, ali pa našim sanjam, če rečemo bolj romantično, umetniško, ali pa čist logično, razumsko k uresničenim ciljem. Zadnjič pa mi je kolega rekel, da noben guru me ne prepriča več oziroma mi ne predstavlja pravega zgleda, ker večina opažam, da so močni samo v teoriji, v praksi pa ne. In res je velik takšnih, ampak so tudi drugačni, kakor vidimo danes in so tudi vsak dan novo nastajajoči, ki verjamem, draga publika, da ste tudi vi lahko navdih svojemu krogu ljudi. In vsak od nas ima odgovornost, da to svoje vplivanje in gurujstvo prenaša še na druge in da navdihuje ljudi okrog sebe. In ni nam treba čakati teh gurujev, da to naredijo prvi in nam pokažejo pot. Mi lahko v bistvu že v tem trenutku začnemo povečevati vero vase, da zmoremo, kakor da čakamo, kje bomo našli kakšnega vzornika. Vsi smo guruji. Rabimo se le podati iz teorije v prakso. Prepričana sem, da mi vsi skupi, oziroma vsak od nas teorije pozna že dovolj. Rezervo imamo pa pri spravljanju teorije v prakso.
In upam si trditi, da ima čisto vsak od nas danes še ogromno rezerve pri tem. In preden nadaljujem, še opozorilo. V tej predstavitvi bom vstopila v vaš um, do vaše podzavesti in vas bom okužila z nekaj pozitivnimi virusnimi idejami, ki jih bomo skupaj širili, seveda v najvišje dobro. In ena od teh virusnih idej je, stvari so preproste, ampak hkrati neskončno kompleksne. Zato je v bistvu čist realno, da obstaja bližnjica, ki lahko zheka naš um za preobrazbo. Vse v bistvu lahko naredimo z lahkoto ali s težo. In vse lahko razumemo in razložimo minimalistično, preprosto ali pa podrobno in zapleteno. In mi imamo moč nad svojim fokusom oziroma pogledom, ki ga lahko ali pozumiramo, približamo ali pa odzumiramo, oddalimo. Oboje rabimo v določenih trenutkih. In tudi s bližnico iz tega začaranega kroga, ki se ljubimo, ki nas duši do osebne preobrazbe, lahko vidimo zelo jasno in lahko jo zelo preprosto razumemo. Ampak najprej mogoče kratko definiramo pojme. Kaj pomeni preobrazba? Ja, to je v bistvu ta cilj, naš cilj, v katerem so tudi vsi moji sogovorniki danes govorili. Ta vizija, predstava, to, kaj si želimo. Vsi imamo eno krovno željo, a ne, da bi se dobro počutili v čustva, ki smo jih prej našteli, ampak kaj konkretno to vsakmu izmed nas pomeni v vsakodnevni dejavnosti, to pa je naloga vsakega od nas, da ugotovi. In kaj pomeni bližnica? Ja, to pomeni najkrajša pot, da to dosežemo. In bližnica se glasi, če ste pripravljeni. Obeli ideji oziroma te viziji, izkušnji, te naši želji, ki jo slutimo, da v trebuhu začutimo tako prijetne, neprijetne mravljince. V stilu, to si želim, ampak me je hkrati strah, kako mislim. To je tista naslednja ideja, ki jo more vsak od nas realizirati. To je ta klic duše. In takrat lahko beremo najbližjo pot, bližanco, tako, da gremo direktno v uresničevanje te ideje, kljub strahu, tako, kot so rekli moji predhodniki. Ja, vem. Ampak kot rečeno, vse že vemo, samo v prakso moramo dati. V teoriji sta teorija in praksa isto, v praksi pa ne. In če ste si do zdaj, če si zapomnite samo ta del, je že super, ker to je bistvo. Zdaj pa, lahko pa to bližanco, oziroma preprosto formulo, tudi mečkan zapletemo, oziroma si jo malo bolj podrobno in poglobljeno pogledamo. Ker živimo v kvantnem vesolju neskončnih dimenzij, realnosti, percepcij, je pot iz začaranega kroga do želene osebne preobrazbe lahko skokovita. To pomeni, da lahko naredimo kvantni skok v želeno preobrazbo in jo s tem pohitrimo, bom razložila. Rekli smo, da si kolektivno vsi želimo topline, sočutja, sprejemanja, razumevanja, samozavesti, poguma, radosti, hvaležnosti, zaupanja, vase v druge, v proces življenja, zmagovalne miselnosti. Ampak na drugi strani vsak od nas živi svoje specifično življenje po različnih kriterijih, na podlagi naših različnih prepričanj, preferenc, omejitev, z različnimi sanjami. Živimo pa ga avtomatizirano, v skladu z naučenim in uprogramiranim že iz otroštva, ki pa se je dogajalo s pomočjo enega pomembnega osnovnega mehanizma, pogojevanja. Sem poznan Pavlov refleks. In na začetku preobrazbe, ko začnemo preobrazbo, se moramo ustaviti in dobro pogledati, kje smo se znašli in kako smo se znašli tukaj. Kakšen je v resnici ta naš obstoječ začaran krog? In v ta namen rabimo res močno samorefleksijo in nadgrajeno komunikacijo s sabo. Pogledati moramo res v globino sebe, tudi v svoje tabuje, v svoje senčne plati, ki nas morda strašijo. Ampak to je potrebno narediti res z veliko mero kritične distance in nevtralnosti, kot so tudi povedali moji predhodniki. Ampak ne, da se zataknemo v tem gledanju te teme, ampak da pogledamo ven, kje bi radi bili, kakšna je naša želena osebna preobrazba in preobrazba naše realnosti, kje je naša strast, kaj je naša vizija, kaj si želim,
vsak na različnem področju. Eni na zdravstvenem, drugi finančnem, tretji ljubezenskem, četrti kariernem, ne vem, peti razpoloženskem, šesti na področju odnosov, pač vsak najbolj žve zase. In če še nisi, napiši v komentar, česa si najbolj želiš ti. Na to pa je čas, da se odločimo, kaj bomo naredili, kako bomo šli v akcijo, kako bomo izvedli ta kvantni skok ali pa preboj v osebno preobrazbo. In odločitev, da smo pripravljeni, mora biti res močna. Zato jaz na svoje transformativne hipnoze vzamem sam ljudi, ki so res trdno odločeni za spremembo oziroma preboj, preobrazbo. Da praktično mene ne bi rabili. Ker hočem reči, odločitev je res ključnega pomena. In to nam omogoči, da se odpremo za nova učenja, nove poti, nove navade, nova prepričanja, nove občutke, tako kot je govoril že Karel. In potem je čas za akcijo, za delovanje v praksi. In tega ne more narediti nihče namesto nas. In tukaj smo v tej 3D materiji in tukaj moramo delovati, tukaj moramo tudi premikati. In samo vsak od nas lahko spravi te božanske zapovedi v življenje in začne uresničevati svoje sanje. In kakor pravijo, fake it till you become it. Pač potrudimo se po najboljših močeh, kot da smo stopili v čevlje želenega lika. Res, toliko preprosto je, ampak hkrati toliko zapleten. In to pa seveda zahteva, da se podamo izven cone udobja. Da se stegnemo širš, višji, čez to, kar smo do zdaj verjeli, zmogli, znali. In samo tako lahko se odpremo za nova znanja, nove ugotovitve. In tako kot so rekli danes že moji predhodniki, res smo navalovni. Strah je normalen. In čisto normalno je skoraj izdihati, da nas bo strah. Ampak ne smemo se pustiti strahu, da nas ustavlja, ker strah nam zamegli um in strahom se moramo soočiti tako, da gremo direktno van. Do strahu pridemo tudi, če preveč razmišljamo. To pa preprečimo tako, da začnemo delovati, da ne samo razmišljamo, ampak tudi delujemo. In za preobrazbo žal je pač tako, da bomo morali narediti tudi stvari, ki nas strašijo. Delovati bomo morali skupaj s strahom. In če kaj pomaga zavedanje ob tem, da bolj kot smo v neudobnem, bolj napredujemo in bolj se učimo in bolj rastemo. In tudi tisto, kar vidimo kot strašljivo, lahko vidimo tudi drugače. Odvisno, kakšno zgodbo si povemo. Še najbolj jasno pa vidimo, če se soočimo s tem. Takrat največkrat vidimo, da sploh ni tako grozen, kot smo si predstavljali. Zato tudi prihodnost, svojo ali skupno, lahko vidimo kot strašljivo ali pa pozitivno vznemirljivo. Odvisno, na katere lastnosti te vizije prihodnosti se osredotočamo. In to je edina bitka, pa dajmo reči eno na temo bitke, ki nas pelje v zmago. To je boj s sabo, da se soočimo, sprejmemo, najprej pa to, kar je, uporabimo za gorivo do novih zmag, do osebne preobrazbe. Torej, edina borba, ki jo moramo izbojevati, je borba s sabo. Da premagamo svoj odpor, da lahko iz negativne nastrojenosti najprej dosežemo nevtralo in se usmerimo v želeno preobrazbo. In to čisto konkretno naredimo na treh ravneh. Da prvič, da sprejmemo svoja boleča in obremenjujoča čustva, ter sprejmemo sporočilo, modrost, ki nam jo ta čustva prinašajo. Na to pa treniramo čustva veselja, vere, topline. Tudi to je treba kultivirati, če je bilo tega mogoče malo manj v našem življenju. In da poslušamo svoje misli, je druga stvar, da poslušamo, kakšne zgodbe nam prepovedujejo, da smo pozorni predvsem na tiste zgodbe, v katerih se ne počutimo dobro in jih zavestno zamenjamo s takimi, ki nam dajo moč, voljo, samozavest. Pol so pa še tretja stvar, da spremenimo škodljive in odvisniške navade v bolj zdrave. In čeprav ta proces sama ne rada dojemam kot boj, čeprav na nek način je, v resnici gre bolj za preboj, v sprejemanje, dopuščanje, kritično distanco, nevtralo. In najpomembnejši ključ ali pa skrivnosti bližnjice je pot do osebne preobrazbe ali transformacije negativne energije v pozitivno vodi skozi nevtralo. In pot, ki gre proti nevtrali, dejansko odpira možnost za premik v pozitivo. Medtem, ko nas oddaljevanje iz nevtrale vodi v vse večji odklon oziroma konflikt, oddaljevanje. Nevtrala je ključ, nevtrala je ravnotežje.
In neutrala je videti pozitivno in negativno zgodbo in se zavestno odločati za fokus na pozitivno. In to, ko ta, velja, ta neutralnost velja tako pri sprejemanju sebe, drugih in sveta. In to pomeni, da poiščemo čim več razlogov za razumevanje nastalega začaranega kroga, krizne, konfliktne situacije. Pričemer razumevanje ne pomeni, da odobravamo, ampak da razumemo in poznamo vzroke. In ko lahko umirjeni razumemo svoje slabosti ali pa slabosti drugega človeka ali grehe drugega celo, se nehamo jeziti in šele takrat smo zreli za pravo spremembo. In to so spoznanja iz mojih hipnoterapij, ko sem vedno znova priča, ko stranke delajo preboje iz bolečega začaranega kroga v osebno preobrazbo. In na drugo stran tega negativnega cikla pridajo vedno tako, da spregledajo najširšo in najglobjo možno sliko svojega, svoje zanke, svojega konflikta in da se z njim soočijo. Ja, to je ta boleč del, ki grejo najprej na polno skozi intenzivna čustva, ampak potem pa pride mir, neutrala in od tam sledijo nove rešitve, ki odprejo pot ven iz tega negativnega cikla ujetosti v cikl razcveta. In vsak je popolnoma opremljen z viri za rešitev situacije, ki jih potrebuje. Morda rabi kdo, rabimo včasih malo pomoči, da spregledamo, ampak tako opolnomočeni lahko sami dosežemo vsi svojo želeno preobrazbo. In s hipnozo lahko, tako kot je že ugotavljal Karl, shekamo, če se tako izrazim, svoj um oziroma um množice, ker na ta način sami sebe pretentamo v pozitivno ali negativno smer. V bistvu smo kot nek trojanski konj. In uspemo lahko lažje prek razumevanja, na to pa z navdihovanjem sebe ali pa drugih za preobrazbo. In z navdihovanjem lahko dosežemo bolj trajno in harmonično preobrazbo kot z usiljevanjem spremembe. Druge v resnici močnejše navdihujemo, če to demonstriramo s svojim življenjem, ne zgolj z besedami. Navdihujemo, da se dotaknemo ljudi s pozitivnimi čustvi, ampak da bi to lahko naredili, navdihnimo najprej sebe, da čutimo ljubezen do sebe, do soljudi, do življenja. Kar pomeni, da če vsi skupaj odpremo srce za toplino in veselje, generiramo toplino in veselje in hkrati držimo ravnotežje in sprejemanje. In kot rečeno, bližnica je preprosto delovanje v želeni smeri. Začne se s dialogom s sabo, da obvladaš svoj um, svoje zgodbe, svojo percepcijo in s tem vplivaš na čustva drugih pozitivno in šele tako lahko obvladuješ pač percepcijo drugih pozitivno. Vse pa se začne z neutralnim razumevanjem in sprejemanjem obstoječe situacije in usmeritvijo na želeno vizijo in na to delovanje. In smisel je, da iz vsake ujetosti v začaranem krogu, bolečine, ujetništva, trpljenja, najdemo nov smisel, nov pogon, novo motivacijo za novo ustvarjanje veselja, strasti in topline. In navdihuje nas zavedanje, da imamo možnost izbire, s katero idejo podprli in kater glas znotraj sebe bomo poslušali in kako bomo preživljali svoj čas in kako bomo delovali. Navdihuje nas pa vsakodnevno treniranje za močen, odporen in trpežen um, za najboljšega realizatorja svojih ciljev, za najbolj zrelo osebnost, za uravnoteženo profesionalno delovanje, za spretno komuniciranje, za prepričevanje in pogajanje ter za uspešno reševanje konfliktov. In ne rabimo, nismo niti ne rabimo biti žrtve, še manj pa ujetniki samih sebe. Smo močni kreatorji, zato vsak dan, vsak trenutek delujmo kot taki, demonstrirajmo in navdihujmo. In toliko na kratko, več govorim o tem v knjigi Kvantni kreator ali pa pač na mojih hipnozah, pa na raznih programih in seminarjih, delavnicah, ki jih pripravljam. Tako da hvala, pa lep večer, lep solstici.
Ja, tako in tako interaktivno razmišljanje vsi rabimo, da preverjamo pri sebi, ali smo pri sebi dovolj resnicoljubni. Namenoma smo te, Anja, postavili v zaključku dogodka, da nas praktično motiviraš v kreativnem iskanju rešitev. Hvala. Ja, hvala za to opombo, kako je pomemben navdih samemu sebi in to, da pravno, ja, vsak trenutek svobodno izbiramo. Zaključni prispevek je od Karin Levin z naslovom Soustvarjanje kulture za zemljo. Karin, izvoli. Se vi projekcija? Ne še. Ja, zdaj je. Na začetni je potrebno dati. Je v redu. Na začetni je potrebno, tako, ja, v redu. Poskušaj še, da grejo naprej. Gre? Ja, v redu. Ok. Ja, jaz imam tole vlogo zaključno. Zelo veliko je bilo že povedanega, mene zelo preseneča, kako se te naše vsebine dopolnjujejo in mislim, da je to nekaj krasnega tudi za ta naš skupni pogovor. Na koncu upam, da publika ustraja in piše vprašanja, tako da vas res vabim v končni diskusiji. Jaz bom skušala skozi svoj prispevek, lahko rečem rezultat mojega 20-letnega ali pa še več dela na področju izobraževanj in projektov ustvarjanja, ustvarjalnosti in celostnega odnosa do okolja, prikazati, kako je pomembno to soustvarjanje kulture z zemljo. Ampak tako, ker je seveda malo časa in bom skušala biti tudi čim krajša, skozi tri vidike, skozi dialog z naravo, skozi učenje, skozi proces učenja in pa skozi proces rojstva oziroma smrti. Zdaj, če pogledamo samo ustvarjanje, živimo v hiperproduktivni kulturi, ki nenehno nekaj producira, jaz niti ne bi rekla ustvarja, ker je zame ustvarjanje nekaj plemenitega in to produciranje zelo pogosto nima te plemenitosti, v bistvu je to kot nek, kot bi bili v toku, vendar kot da bi izgubili kompas oziroma vse to početje nima tega pravega smisla. Zdaj hkrati nekako v starih kulturah iščemo navdih, kaj je včasih pomenila ta povezanost z naravo, povezanost z zemljo, in nekako tudi čutimo, da to ne more biti samo ponavljanje teh starih postopkov in pristopov, ki so jih stare kulture razvile, ker je seveda popolnoma pravilno zaradi tega, ker je zemlja, vesolje, človek je v nenehnem razvijanju, mi smo v bistvu v toku kozmične evolucije in s tem je vse, kar je staro, je že je bilo resnično, lahko služi samo kot navdih in zato kreiranje novega. Moramo odgovarjati sedanjemu času in moramo odgovarjati prihodnosti. Ne moremo ponavljati starega in zdaj to nas hkrati seveda spravlja tudi v stisko, ker smo primorani kreirati to novo. Vendar je to, tako kot je Anja povedala, zdaj je tudi to tisti pravi izziv, ne, da dejansko iz te velike, globoke povezanosti s svojim bitjem
iščemo nove poti in jih ustvarjamo. Ali pa tako, kot je Pater Gržan že prej omenil, da v bistvu, ko prepoznavamo ne, te zablode sodobnega sveta, lahko takoj gremo v akcijo in ustvarimo nekaj drugačnega, novega naprej. Tako da v mitologiji, v folklornem izročilu najdemo drobce, ki nas globoko nagovarjajo. Ne vem, taki primeri so glede odzivnosti rastlin, recimo, kako so se včasih znali z rastlinami pogovarjati in tako naprej. Zdaj zato mislim, da danes nimamo časa, da bi podrobno osvetljevali. Hkrati v družbi poteka, lahko rečemo, proces individuacije, ampak spet je popačen. Praktično bolj lahko govorimo o nekem ekstremnem egoizmu, ki res prepreda kompletno družbo. To ni tista zdrava težnja k samo uresničitvi, če tako zdaj zelo posplošeno nekako pogledam na družbo, ampak poudarjanje tistega, kaj nek posameznik je in kaj hoče imeti in pol smo spet seveda pri tem zelo hitro pridemo do pohlepa in te prevlade nad drugim in tako naprej. Tako da absolutno moramo delati praktično skozi vsa dejanja, skozi vse izzive, ki se jih lotevamo. Jaz sem zelo vesela, da sama izhajam iz umetnosti, o kateri je Andrej prej tako zelo lepo povedal, čeprav nažalost se tudi sodobna umetnost večkrat izneveri temu poslanstvu, ki jo umetnost po mojem mnenju ima. Ko spet išče sam neko veliko bombastičnost in spet deluje v tem ekstremnem egoizmu, zelo, zelo pogosto nažalost. In iskanje te samouresničitve, ki poteka na individualni ravni, se pravi, da vsak išče, kako bo izrazil tiste svoje globine, svoj potencial, poteka hkrati z samouresničitvijo celotne skupnosti, se pravi, da stalno balansiramo tist, kar bomo mi prispevali v skupnost. To, kar sem že prej nekako skušala kratko, da mora biti tukaj prisotna ta odprtost za sedanjost in za prihodnost. Recimo, ko poslužujemo teh pristopov iz preteklosti, zato da lažje oblikujemo to novo, ki nastaja. Zdaj tukaj je absolutna skupnost odmišljena, pomeni, da ni skupnost samo nas ljudi, se pravi skupnost individualcev, ampak je to skupnost vseh razsežnosti zemlje. Zdaj, naša kultura se je tako strašno omejila na to, ali civilizacija, če ji lahko rečemo, sploh civilizacija tako omejila na to materialno, da praktično mi do vseh ostalih razsežnosti nimamo dostopa, če nismo uporniki, če nismo raziskovalci in nismo na tak ali drugačen način iskali poti do večnosti. Tako da praktično je potrebno ob mineralnem, rastlinskem, živalskem svetu in naše absolutno človeške skupnosti upošteva tudi življenjsko energijo pokrajine planeta celotnega oziroma samih posamičnih fraktalnih delčkov. Zavest prostora, ki so spet poznale stare kulture, mi lahko vedno prostor vprašamo, kaj se dogaja. Mi živimo v bistvu z eno veliko prepreko, ker mislimo, da nimamo teh zmožnosti komunikacije našim okoljem in potem lahko zapademo v neko ujetost recimo znanosti, ki jo je tudi Andrej vzljiv, ki nam kao daje tiste najbolj
verodostojne in pravilne odgovore, ampak to sploh ni res. Mi smo posamezniki in vsak od nas ima izjemne sposobnosti. Po vzhodnjaških tradicijah naj bi imeli več kot 30 notranjih čutil. Se pravi, da mi lahko kot posamezniki zaznavamo izjemno bogatstvo tega sveta, ki nas obdaja. In sploh, ne vem, elementarna bitja, ki so spet eno tako jestvo zemlje, ki je popolnoma spregledano kot duhovi narave v današnjem svetu. Tako da to je nek poziv k sobivanju, soustvarjanju in absolutno moramo opuščati to, kar so moji predhodniki zelo lepo osvetlili, tudi Semir na svoj način skozi te arheologijo, kako so pretekle kulture temeljile na nadvladi, na obvladovanju, osvajanju kraji in s tem v bistvu zapuščale tisto temeljno etičnost, ki mora biti osnova v svetu. No in če tako pogledamo zdaj te tri posamična področja, ko mi vstopamo v fizični svet, ne vem, vsako jutro, jutri bomo spet vstali in bomo se odpravili skozi vrata svojega stanovanja, a lahko začutimo poleg te fizične pojavnosti tudi to, kar je iza tega. Mogoče v komunikaciji z drevesom. Zdaj je znanost že nekako odkrila, kako drevesa med sabo komunicirajo, kako tvorijo pravi drobne koreninice skupaj z mikoriznimi glivami, tvorijo v zemlji podzemni internet in tudi seveda druge načine in s tem se je tudi v znanosti odprl iz drug vidik in jaz sam čakam, kdaj bo prišlo do tega, da bomo prepoznali, ne, vsi, ne samo nekateri, kako lahko z drevesom komuniciramo, kako ima v bistvu vsako drevo svoje duhovno bitje, bitje duha narave, ki nekako usmerja ta razvoj drevesa in to so večkrat zelo veliki modreci narave, s katerimi lahko navežemo stik in jim dobesedno lahko postavimo vprašanja in ta perspektiva njihovega gledanja v teh odgovorih je, moram reči, presenetljiva. Drug vidik, sem rekla, da, ki ga želimo osvetliti, je učenje. Zdaj že vrsto let imam pristop učenja z občutenjem, o tem tudi poučujem učitelje in vzgojitelje. V starogrški filozofiji občutenje pomeni zaznavanje, pomeni sprejemanje, vdihovanje življenja vase. A se ne strinjate s tem, da je to najboljša definicija učenja? S tem, ko mi vdahnemo življenje, se učimo, s tem mi spoznamo. In dejansko je to individualna, osebna izkušnja. In skozi ta način lahko mi gradimo naslednje generacije, ki bodo imele razvito individualnost, ki bojo res, pri katerih bo ta proces individuacije potekal na zdrav način in bojo samo uresničevale svoje potenciale. Tako da model učenja z občutenjem temelji na tej povezanosti z sabo, v tej globoki usidranosti v sebi, obuja dialog z naravo, z zemljo in vsemi njenimi svetovi in hkrati spodbuja ustvarjalnost kot odgovor na vsa ta občutenja in doživetja. Tako da zdaj, če bi lahko malo zamaknili, ne, če bi se to vzpostavljalo, potem vsa ta hiperprodukcija, ki sem je omenjala na začetku, bi znalo dobiti nek globji smisel oziroma pravi kompas. S tem v bistvu razvijamo osebne potenciale in vzpostavljamo tisto prepotrebno sodelovanje. Naša
civilizacija, naša kultura je pozabila na to, da moramo z vsemi raztežnostmi sodelovati. Mi se moramo z vsem pogovoriti, kako bomo delali. Absolutno mi med sabo, ampak ravno tako z pokrajino, z drevesom, z vsemi, ki so soupleteni. No in še rojstvo, čisto za konec. Rojstvo sem se odločila, da bom zdaj osvetlila v teh letih, moram reči, to idejo sem dobila lani za novo leto, praznovanje, ne, ves ta čas ob novem letu, tudi teh 12 noči, ki so jih tudi poznali naši predniki, ko se ti te meje med svetovi se malo zrahljajo in jaz mislim, da so prava darila ta duhovna sporočila, ti navdihi, ki jih dobimo še toliko lažje v tem času in vas s tem tudi vabim k temu, da ste v teh dnevih zelo pozorni do tega. No in pred enim letom sem jaz dobila ta navdih, da moram to svoje delo, ki se je nekje začelo ob rojstvu hčerke, že oziroma pred njenim rojstvom, že 94 leta, da moram s tem delom nadaljevati in tak kar močen poriv je prišel. Tako da zdaj še raziskujem to tematiko. Rojstvo kot ta prehod med enim in drugim svetom je tudi v naši kulturi zelo stehniciran, vedno bolj v bistvu, ne. Govorim zdaj o samem procesu rojevanja, ampak tudi sam odnos do tega, kako pride do, kako se ena duša odloči za utelešenje, kako se najavi, ne, tako kot smo imeli v naši, če gledamo sam krščansko kulturo, oznanjenje, napoved, ne, Mariji Devici, da bo spočela, in da gre v bistvu za en tak res velik civilizacijski premik. Ampak jaz sem v tem opazila skozi svojo lastno izkušnjo, da to oznanjenje nekako lahko doživi vsaka ženska, da je to mogoče, tako kot se pogosto dogaja v izročilu, nekaj, kar je bilo povzeto iz enega splošnega in tudi tukaj še vključeno na ta način. Zdaj nočem pomanjšati tega pomena, ki ga krščanstvo vnaša kot eno od faz v evoluciji človeštva, ampak samo spomniti, da je to nekaj, in ko sem se pol tudi pogovarjala z drugimi ženskami, ker ženske v bistvu dokaj pogosto doživimo. Se pravi, da se otrok na nek način najavi. Tukaj imamo dve upodobitvi, prav Angelika iz svetega Marka v Firencah iz leta 1440 oziroma 1445, začetek renesanse, in pa Helene Vurnik, Marijino oznanenje, secesijska upodobitev avstrijske slikarke, ki pa je živela v Sloveniji. No, to je pa moje oznanjenje, ko sem 5 mesecev pred fizično nosečnostjo naslikala, ampak slika se je dobesedno naslikala sama. Jaz sem samo strmela, ko se je izrisal ta obraz na modri podlagi, ker nisem, v bistvu sem kar slikala in nisem imela nobene usmeritve, kaj bom naslikala. In ko sem se takrat vprašala, kaj je zdaj to, je zelo jasen odgovor, da je to portret prihodnjega otroka, s tem, da z Robijem niti nisva še takrat kaj tako čistočno načrtovala. No? In zato sem začela bolj podrobno raziskovati takrat to področje, naletela sem, v bistvu bila sem par Ajri Miška takrat, ki je potem kasneje tudi izdala knjigo na to temo Dotik večnosti, prav o tem, kako se duša v bistvu sestopa iz teh subtilnejših ravni in kako navezuje stik s prihodnimi starši in
tudi vse ostale procese zelo natančno opisala v tej knjigi. Tako da poleg tega, da seveda zdaj poznamo porode, hvala Bogu tudi tiste, ki potekajo naravno in domačem okolju, ampak tudi tiste, ki so spodbujeni z ne vem kakšnimi sredstvi in pa zlajšanjem bolečin in tako naprej. Na nesrečo se tudi pri drugem prehodu dogaja nekaj podobnega, se pravi tudi pri smrti, ob smrti očeta. Lani smo bili tudi s tem soočeni, kako v bistvu ti lahko že kar malo naprej povejo, čez koliko časa bo umrl, oziroma da je to nekako kar v njihovih rokah, ne s kakšnimi nekimi sestavinami bojo oni uravnavali prihod smrti, kar je na nek način prav strašljivo. Tako da je v bistvu moja pobuda zdaj na tem področju gre v tej smeri, da bi se ta vidik čim bolj ozavestil in jaz bom v nadaljevanju še veliko bolj raziskala to področje. Povezano je s simboliko izjemno bogato od nadangela Gabriela, ki ga je tudi že danes omenil pater Gržan, do perunike. Zanimivo, perunika je bila včasih tudi simbol francoskih kraljev, ki to peruniko potem kasneje zamenja lilija in tako naprej. In bom zbirala pričevanja na to temo, tako da vas že danes tukaj vabim, če imate kakšno tako izkušnjo, dejte mi jo poslati, lahko se podpišete, lahko ne, lahko se podpišete s psevdonimom, važno je samo, da gre z iskreno pričanje in seveda, če imate željo, da skupnimi močmi ustvarimo eno tako pričevanje o teh izkušnjah. Jaz želim, da bi moji otroci v bistvu tudi rojevali v drugačnem svetu in da bi vsi ti procesi potekali na veliko, veliko bolj naraven način, kot to se dogaja v zadnjem času. Tako da jaz bi s tem tudi zaključila. Zdaj, glede na naslov svojega prispevka, bi spomnila na to, da Zemlja potrebuje plodove človekovega duha in da smo mi v bistvu tista najnižja stopnica, kako ni rečem, v tej kozmični hierarhiji, se pravi pod arheji, arhangeli in tako, in da praktično prispevamo z svojim ustvarjanjem k temu, kako tudi Zemlja diha, ustvarja in kako poteka naš skupni razvoj v kozmosu. Jaz se vam zahvaljujem za udeležbo in vas prosim za vaše mnenje, vprašanja. Verjetno ste se napisali. Karin, če greš še ven iz prezentacije. Tako. Hvala, Karin, da si zaobjela potencijale preobrazbe na osnovi starih znanj v vlogi umetnosti in ustvarjanja kulture za Zemljo. Vabljeni ob zaključku komentarjem, da zaokroži zimski solsticij skozi naš dogodek, tako da ta zaključek je zdaj za diskusijo, komentarje, izvolite, da lepo zaokroži. Zdaj je prilika.
lahko zaključna misel tudi nastopajoči, da vsi skupaj pravzaprav naredimo piko na i, da zimski solsticij res skozi nas in dogodek lepo zaokroži v zaključku, zaključne misli, komentarje, ker vsi vabljeni. Lahko glasim? Enako pomemben, ja, izvolite. Ja, se pravi, Nadja, če ima kdo možnost te dni oziroma to leto obisk Berlina, etnografskega muzeja, zelo priporočam, kajti na eni strani se postavi vprašanje, se pravi v zvezi z Nemčijo, ali bomo preživeli, kako bomo preživeli. Drugi del razstave pa je prikaz drugih kultur, od asteških, se pravi teh drugih kultur, ljudstev, tako da zelo svetujem, samo to bi rekla, da zelo svetujem ogled te razstave. Se pravi Etnografski muzej Berlin, ogled razstave, svetujem. Hvala. Hvala lepa za to informacijo in povabilo. Najbolj vztrajni, ki še ostajate, še kakšno mnenje, vprašanje? Tukaj na četu berem, da je Klemen imel izkušnjo z smrtjo oziroma ponovnim rojstvom. Klemen, kaj predlagate? A se midva mogoče slišva na to temo, a lahko kaj podelite kar z nami vsemi? Evo, se slišimo? Ja, se sliši. Sicer zdaj ne bi na tako govoril, da to je bilo ena... V bistvu se je to dogajalo že 13 let nazaj, ko sem začel se s temi stvarmi ukvarjati, ker je bilo eno zelo tako stresno obdobje in sem se pa začel ukvarjati z meditacijo in po enem tednu se mi dosti, ne vem, ko ne rečem. Bilo je tako obdobje, kaj je zdaj in ravno zdaj se v teh dneh 28. decembra spet eno to obdobje približuje. Tako da bom šel verjetno še enkrat čez ta postopek, stokrat bolj zavestno, pa lahko ali mogoče kaj več o temu povem, no, ne bi... Lahko se pa kdaj slišimo, no, pa povem kaj več o temu. No, v redu, hvala lepa. Ja, hvala. Res bi še v zaključku še enkrat poudaril, da je to... Lepa prilika, ker se tako zbere skupaj to razmišljanje, doživete izkušnja dogodka, da če začutite, da podelite, kar res je enako pomembno, tudi nastopajoči. Spraševali so Boris tudi po načetih, po tvoji knjigi, mogoče, če lahko nakratko predstaviš, kako se dobi knjigo. Nova knjiga? Ja. Nova knjiga bo po novem letu v Enkrštu. Ker sem jaz, takrat, ko sem bil COVID, ko sem prišel malo k sebi, sem svojo lastno knjigo še enkrat prečital in sem rekel, ni pravo in sem potem jo malce preobrazil, dodal sem še neke nove stvari in ne boste verjeli, še zmeraj me ljudje kličejo, jaz jim pravim, moji ste zasledci, ker mi z terena pol poročijo, kam ne grem še po kakšno pričevanje in tako naprej. Tako da sem še včeraj nekaj dopisal in upam, da bom po novem letu, da se bo pa ta zadeva res končala in da stavimo skupaj. Jaz upam, da mi bo uspelo, da bom jo predstavitev naredil vsej za živin dan, se pravi 21. okrog 21. marca. Drugače pa knjiga je malo drugačna, kakor je tale ta prva, je sicer precej ljudska izročila, je pa tudi nekaj mojih osebnih raziskovanj, ki temelijo na ne prav na ustnem izročilu, so pa neki indici, ki kaže na to,
da se je tam nekaj v preteklosti dogajalo, da je bilo to povezano z nekimi obredi. No, to so moje domneve, ampak jaz mislim, da na teh domnevah je kar precej tudi resnice. Saj so neki taki dokazi. Se pravim, bo malo drugačna knjiga. Je pa tudi, bom rekel, v tej knjigi za začetek priznanje naši duhovščini primorski, ker sem prepričan, da ne bi toliko staroverstva preživelo in ostalo, če oni ne bi bili tako narodno zavezni in ne bi tega preganjali oziroma zatirali. Verjetno tudi z tega razloga, ker je bilo precej teh duhovnikov iz družin oziroma rodov staroverstva in mislim, da je predvsem tle ta, ta moč, ta baza, da je to preživelo. Kot veste sami, sem povedal tudi, ko smo bili v Trihovci, da je v bistvu župnik Matija Sila rešil Trihovca pred uničenjem. Tako da ni bilo vse slabo, kot je inštitucija, se pravi cerkev kot inštitucija, ampak nekateri posamezniki so bili tudi veliki, veliki, bom rekel, dobrotniki svojega ljudstva in niso upoštevali, se pravi, navodili na visokih inštanc. Tako da se imamo res tudi to zahvaliti. Vse boste videli, no, ko bo prekratnila vam tudi pričevanja nekih duhovnikov, ko se mi je uspelo dobiti. Jaz bi rekel še enkrat hvala za prisluh, ker mogoče jaz nisem tako dobro govoril, to govorim tako kot moja nona pri Španjertu, ne? ampak iz srca in tudi iz srca želim, da se bi iz tega nekaj naredilo, da bi se povezali, da bi delali na tem, na, se pravi, kot vidite, vse temelji na naravi. Zdaj, če je to za nekoga Bog, mislim, nič proti. Če je pa to za nekoga nekaj, kar nas dela zato, da preživimo in kot celoten svet in vse, kar je stvarstvo na njem, potem jaz mislim, da moramo res se zamisliti in se zoprostaviti temu, kar se zdaj dogaja. Vse se je že, ampak jaz mislim, da zdaj smo pa že zelo na nizki točki in da je treba nekaj storiti na tem. In moj zgled so pač moji predni. Hvala. Ja, hvala, Boris. Andrej, jaz imam eno vprašanje. Zdaj Violeta nas je že zapustila. Ona je rekla, da zna biti ta neka nov vir energije, tist korak naprej za tudi našo civilizacijo. A je že kaj na vidiku? Upam, da si še z nami. Jaz sem še tukaj. Zdaj, zdaj preveč o tem govoril, zaradi tega, ker težko je govoriti o stvarih, ki še niso realizirane, ker tukaj so pač, zdaj s tem so precej stroga pravila, ne, da se ne sme ljudi zavajati v nekih napačnih smerih, ker če se pač to, kar sem prej govoril v zvezi s temi principi znanosti, da pač mora biti nek kriterij, kaj je res in kaj ni res. In če ni stvar še popolnoma jasna, potem je boljše o tem ne govoriti, ker tukaj pač ena stvar so sanje, ne, o tem lahko govorimo, o tem zmerem nekako smiselno govoriti, ampak da pa se čisto konkretne podrobnosti govori, to pa lahko govorimo še potem, ko jih poznamo. Ne, ker ne vemo še čisto točno, kako se bo stvari obrnile in ne smemo nikogar zavajati, da je resnica nekaj, kar še ni jasno. Ne, pač mogoče moram koga s tem razočarati, ampak tukaj je ta problema, ne, navduševati mlade ljudi za nekaj, kar se utegne pokazati za nek zdr, za iluzijo. Ne, to je v bistvu velika odgovornost. Ne. Zaradi tega, jaz bi bil zelo vesel, če bi lahko zdaj kaj več povedal, ampak
ne morem in ne smem. Lahko sam rečem, ne, pač, da je kar nekaj ljudi na svetu, ki dela v tej smeri, ker predvsej te stvari poznam in vem, da bo v kratkem prišlo do teh novih virov energije. Kaj več pa boljše, da se ne govori zaradi tega, ker, kakor so moje izkušnje, zelo hitro potem pride od kakšnega napihovanja, nekakšno new agersko napihovanje nekih stvari, ki niso popolnoma jasne. Ne? Potem zelo čudne stvari lahko iz tega nastane. Tukaj moramo biti, v bistvu, veljata princip okomove britve, da je treba stvar narediti čim bolj preprosto, odrezati vse tisto, kar ni pomembno in samo tisto, kar je popolnoma jasno, nekako utira pot naprej. Hvala lepa. Sliši se mogoče, tako malo neprijetno, ampak v zastavni delu je takih neprijetnih stvari ogromno, ker mislim, to je nekaj, kar umetnosti pravzaprav ni. Ne? Umetnost stalno gre lahko naprej. Ne? Tam ustvariš ves čas lahko neke čudovite svetove, ki so resnični v tem duhovnem smislu. V znanosti pa lahko svetovi tudi propadejo. In smo odgovorni za to, kjeri svetovi bojo živeli naprej, pa kjeri bojo propadili. Je tukaj velika odgovornost pravzaprav. Preveč se neko religijo dela iz znanosti in ne rače jaz dela neke religije. Ne, če bi se prehitro začelo stvari govoriti, potem nastane nekakšna religija, ne, nekakšna mitologija. In teh mitologij, tak čudnih mitologij, ne, ki nimajo neke trdne podlage, je danes že preveč v nekem smislu. Tako da bom pa zelo vesel, ne, drugo leto, ko se bomo spet na Zoomu srečali, da bom lahko kaj več povedal. Ne. Upam, ko mi čakam, tudi jaz na Kitajskem. Hvala lepa, Andrej. Še kdo od nastopajočih, tako da zaokroži, zapoje zimski solstici? Jaz lahko samo rečem, da je danes so te iskrile iskre od super idej, tako da sem hvaležna vsem, tudi meni so se kakšne nove porodile, upam, da tudi z moje strani komu. Drugače pa, tako kot sem rekla, čas je za akcijo, da delujemo kljub strahu in naredimo ta preboj iz začaranega kroga v osebno preobrazbo. Tako da lepe praznike, pa se vidimo malo. Lep večer še naprej želimo. Hvala za sodelovanje nastopajočim, hvala za udeležba vsem, ki ste prisostvovali dogodku. Lepe misli doživete, lahko še kaj napišete preko maila in smo v stiku do novih praznovanj. Hvala. Karin, še ti zaključno misel. Ja, naredite si praznike res prazne, daleč od te potrošniške norije, zato da vas bo izpolnila vaša notranja globina. Lepo se mejte in čim več ljubezni z vsemi v skupnosti. Hvala, srečno. Hvala tudi vam. Hvala, lahko noč. Čau. Lahko noč, Dio. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč, hvala še enkrat.